mize oziroma pogovora je bil v nekem trenutku, ki smo ga spontano zaznali kot morda vendarle tudi malce odločilnega za našo demokratično skupnost, se preuprašati, ali v Sloveniji nastaja kaj novega, ali na političnem prostoru imamo neko alternativo, ali imamo neke nove stranke, seveda so to retorično vprašanje, ki pa vendarle nas nekako spodbujajo, ali se določene stranke celo prenavljajo, nekatere, kot vemo, recimo Nova Slovenija je dodala ime in se predstavlja tudi kot hrščanski demokrati. In to je bilo seveda dovolj razlogov za to, poleg recimo gospoda Šoltesa tudi, ki je napovedal vstop politiko, da smo nekako se vprašali, kaj to pomeni, kakšen je pomen teh gibanj. Ali je to nekaj naključnega, se je to pojavilo slučajno v tem času, ali pa smo morda na poti, če optimistično rečem, neke prenove politike, ki vemo, da v Sloveniji ima politika ogromno moč, ogromno je prisotno v medijih, ogromno pa producira tudi tega sovraštva, se mi zdi, med državljani, ki ga sicer ne bi bilo, ker državljani čelo ne bi smeli biti skregani med sabo, so pa zaradi določenih tem, ki jih ne znamo predebatirati med sabo, vendarle prevečkrat skregani oziroma se stojijo na sprotju tam, kjer bi mogli sodelovati. Tako da jaz bi kot za začetek povedal, Boštjan, zdaj ti pa se predajam prvo besedo in moje za ogrevanje. Lepa, dobro čest v mojem imenu, dobro čest od tvojem. Gremo kar dopolno, skratka, rekli smo, govorimo o neke vrste prenovi politike. Zato je seveda tudi nekoliko nekonvencionalni format naših gostov. Imamo dva predsednika dveh parlamentarnih strank, dveh nekdanjih ministrov, skratka, dveh politikov z, kar spremljamo, tudi županov, skratka, dveh politikov z zelo resnimi političnimi karierami. Na drugi strani imamo dva, domnevno bodoča ali že ravno karšnja politika, če tako rečemo. In bi jaz kar tako začel. Dr. Šoltes, gospod Ljubaj, sta vidva politika? Oziroma, če sta, zakaj sta? In potem še seveda ključno vprašanje, zakaj ste se to odločili? Bi mogoče začel z vami. Dr. Šoltes. Ja, prvo lepo pozdrav vsem prisotnim. Mreko, to je res, mreko, vprašanje včero, kakor se reče. Ja, zdaj sve moje, ta pojem se, da kdo je politik, kdo ni politik, je zelo širok. Ne? In da zdaj nekako preskočili teorijo, se mi zdi, da se mora ta funkcija ali pa ta naziv nekako pridobiti. Ne? Pridobiti z nekim aktivnim delovanjem v tako imenovani politični areni ali pa politični sceni. Jaz seveda tako, rekel, aktivno v tem smislu strankarskem seveda še nisem vstopil, res pa je, da sem seveda napovedal, da bi želel, da z tistimi, ki ni seveda vseeno za to državo, da se oblikuje tudi alternativa v tem smislu, da je seveda mogoče državo upravljati tudi drugače. Ne? Državo upravljati, rekel, na nek, če hočete, rekel, bolj ciljen, posmerjen način, kjer seveda potrebujemo v prvi vrsti opredelitev, kam želimo sploh v naslednjih letih, ker mogoče se za hip zazdi, kot da smo zgubili na nek način svoj orientir in da gremo, vse kar se tiče posameznih odločitev, bolj v smeri gašenja požarov ali pa reševanje zaporednega načinu, kjer se zaporedno rešuje posamezne težave. Pričemer pa včasih, tudi to moramo reči, se zazdi, da mogoče ne dovolj premišljeno ocenimo, kaj je reševanje ene težave pomeni za celoten drug sistem. In tukaj imamo v praksi kar nekaj zelo plastičnih primerov, kjer seveda, žal, to moramo reči, je naš proračun kar lačen in si na vsak način prizadeva tudi na prihodkovni strani dobiti čim več denarja, pričemer se določeni ukrepi in tukaj imamo misli mogoče tudi ta znani nepremičninski davek. To samo kot en primer, ki je relativno potreben, v tem smislu zdaj govorimo o nekih normalnih razmerih, ampak po drugi strani seveda pa lahko povzroči, oziroma bo povzročil kar nekaj težav verjetno v sami praksi in nekatere tudi posledice, ki ne bodo toliko spodbudne in bodo na nek ne tako dolgi rok povzročili tudi druge transfere zlasti v tem socialnem smislu povečanja, tudi mogoče brezposelnosti in zaprtju nekaterih podjetij. Kaj hočem reči? Hočem reči, da v tem delu seveda se zauzemam, če rečem, da bi rad dal tudi svoj prispevek v tem političnem okolju, tudi temu, da oblikujemo
rekel, strategijo, ki bo usmerjena k določenim ciljem, ki ga moramo pa seveda definirati. Sam osebno, to sem že večkrat tudi javno povedal, sem prepričan, da Slovenija premore dovolj, rekel, po eni strani zelo predanih delovnih ljudi, po drugi strani pa seveda tudi zaradi svojih naravnih danosti in reljefa, ki je rekel, relativno zelo specifičen, da bi že na tem, na teh dveh segmentih lahko gradila kar uspešno strateško smer in okrog tega bi seveda lahko oblikovali posamezne politike, ki so usmerjene v realizacijo tega, ker prepričan sem, da se v Sloveniji je vredno truditi za to, da lahko živimo veliko bolje. In kot mogoče zadnje, da ne bom predol, ustvariti pogoje, da lahko končno dobimo, če lahko temu rečem, normalno državo brez vseh teh črnih oblakov, ki se včasih skušajo tudi prekompretirano prikazati. To bi zelo. Vi ste politik? Se bom poskusil tudi jaz izogniti direktno pregovorno vprašanje, kot dr. Šoltes. Ja, vprašanje je, kako te vidijo drugi. Ne? Jaz upam, da nihče od nas tukaj ni začel željo potem, da bi postal politik. Moja izkušnja je v bistvu dvojna. Recimo negativna je bila v tem, da nekaj tedno po začetku protestov, ko smo se pač nekateri izpostavili kot protestniki, ko smo šli v medije pred javnost, kakorkoli izražali, artikulirali neka stališča, so recimo časnik Finance že, ko sem stopil v stik z njimi željo po nekem popravku, so me že zabil, ne, če lahko tako grdo rečem nazaj, češ ti si politik, ti se moraš zdaj drugače obnašati, skoraj se hotel reči, da nimam pravice polemizirati z njimi. Ne. Čeprav je bilo še daleč od tega, praktično eno leto je minilo, prejem smo ustanovili zdaj to malo stranko. Druga stvar je pa ta, da je pa na samo ustaniško gibanje se definitivno zelo malo vzpostavil nek recimo, pozitiven pritisk, da pa vendarle stopimo v ta politični prostor, tudi na organiziran način kot politična stranka. Tako da, ja, v tem smislu, ne, kot nas vidijo drugi, sem tudi jaz politik postavim. No. Če zdaj skočimo malo časovni stroj, gospa Novakova, kako je lahko prvi vas, kaj ste se odločili za politiko? Kdaj? Takrat seveda so bili časi predvsej drugačni. Ne bilo tako očitnega govora o krizi, ki stok tudi v resnici takrat, da to so bila prva leta tega, ki ste svete, pa nekaj 2021. Kaj je vas pripričalo, da ste se odločili tako rad? No, tako kot nekateri drugi sem se tudi jaz sama zgrozila na tem, da sem postala politik, ko mi je nekdo vprašal, kako pa vidite to kot političarka. Ampak, če pogledamo, kaj je bistvo politike je delo za skupno dobro. Žal je pri nas ta pojem oziroma nekdo, ki je politik, to je zelo umazano. Ko sem stopala v politiko, nisem prišla v politiko zaradi politike, ampak zato, ker sem želela odgovoriti kot odgovorna državljanka ali pa občanka na to, da lahko s svojimi sposobnostmi, svojim znanjem nekaj naredim za svoj kraj. Namreč prosili so me, da kandidiram za županjo občine Moravče. Moram reči, da sem dolgo časa premišljevala, da nisem šla z nekim veseljem, navdušenjem, ker sem do tedaj delovala v šolstvu in pa na kulturnem področju. Ampak vprašala sem se, ali sem tudi jaz odgovorna za življenje v tej občini. In ko sem prišla do tega, da sem tudi jaz odgovorna, da lahko nekaj naredim, sem rekla prav, dam se na razpolago in sem bila izvoljena. In potem sem na vsaki funkciji, na katero sem pač bila izvoljena, nekaj se jih je že zamenjalo, nobene nisem načrtovala, ampak so prihajale in v nekem trenutku sem rekla, da sprejmem, bom delala na tem področju. In če gremo v politiko z namenom, da nekaj narediš po svojih možnosti, da te drugi vidijo o tem, te potrdijo, te izvolijo, želijo, da si tam, potem je prav, da na ta klic tudi odgovorimo. Ker sedaj se malo jezim na ljudi, ki pravijo, vsi politiki so slabi, vsi so, ne vem, koruptivni in tako naprej. Kadar iščemo kandidate za različne politične funkcije, takrat veliko ljudi reče, ne, pa ne bom se s tem ukvarjal, takrat bi morali reči, sem odgovoren, bom sprejel to funkcijo, če sem pač naprošen ali pa če v tem trenutku to lahko naredim. Ker potem je za manj kritizirati, kako smo vsi za nič, kako to in to ni v redu, če se nisi dal na razpolago in skušal po svojih močeh spremeniti nekaj na bolje. Lep dobro večer vsem. Ja, jaz sem začel to
svojo pot, ki je končala kar globoko v politiki, sedaj zelo mlad, s 23 leti po končanem študiju, po tistem, ko sem se odločil in so se mi ustvarili pogoje, da dom ustvarim v domačem kraju, so me prišli povabiti starejši gospodje, ki so vodili krajevno skupnost, če jim priskočim na pomoč, ker takrat se je začela hiperinflacija in te zavede. In 86. leta in smo začeli z gradnjami cest, vrtca v domačem kraju. Od tu se je pod Krško, krajevna skupnost Koprivnica, mali kraj, katero sem predsedoval celi 13 let. Kar hitro je prišlo potem tudi, da sem stopil v občinski svet, oziroma takrat v skupščino občine, v zboru krajevnih skupnosti. Drug tak klic je bil kot nadmožnomo na terenu med ljudmi maja 88, ko smo napolnili unijonsko dvorano in takrat še v Jugoslaviji ustanovili Slovensko kmečko zvezo. In od tu naprej so bila pota tudi takšna postopna krajevna skupnost. Leta 95 sem postal predsednik občinskega sveta v občini Krško, 98. leta župan v občini Krško, kjer sem potem bil še trikrat ponovno izvoljen, vse do leta 2011, od takrat naprej pa, oziroma že 2008, prej sem prevedel pravno funkcijo poslanca za eno leto ministrovanja in sedaj tudi v zadnjem letu predsednikovanja stranke. Lahko rečem, da me je vedno v politiko vodilo to, da smo ljudje tisti, ki smo v tistem trenutku nekje prisotni, dolžni odgovarjati na tiste izzive tistega trenutka in po svojih močeh tudi dati nek pozitiven prispevek. Vesel sem tega, da mi je počla po korakih. Sam mislim, da je ta korak za korakom v politiki zelo potreben in veliko teh izkušenj, kako se delovati z ljudmi, delati za njih, so zelo dragocene te lokalne izkušnje. In na koncu je prišel tudi ta izziv od odhoda predsednika Žerjava, da sem prevzel vodenje Slovenske ljudske stranke in verjamem, da bom in delam po tistih principih, ki sem se jih takrat zadal in ključno vodilo pri tem je bilo skozi življenje v ali v poslu ali v politiki prvo trdo delo, poštenost in pa nek kolegijalen odnos in pa odprtost za vse ideje. Zato sem bil tudi vesel tega povabila, kjer je pač prostor, da se srečujejo ideje ljudi, ki imajo tudi kakšno različno razmišljenje in mislim, da tega premalo pač ne. Sem mislil navezati na to prvo vprašanje, mogoče eno poglobitev, če omerkovaj. Se mi zdi, da ko govorimo o Sloveniji, je skoraj ista fraza, če rečemo moč ali pa politična moč, tako smo se navadili, ne? Vrednote pa skoraj, če rečemo, da bi se pogovarjali malo o vprašanju moči in vrednot in etike, tako naprej, pa skoraj niso bile prisotne v politiki, ker se mi zdi, da smo razumeli kot neko posebno področje, kjer pač ljudje upravljajo neke stvari z državo, vendar ni pa treba, da so prav profilirani v nekem etičnem smislu, vse tako se je zdelo. Zdaj mi zanima, gospod Lubej, kako ste vi dojeli to moč? Vi ste rekli, vendar je malo bolj na tej strani, na moniku radikalnih gibanj, ampak vendar je malo bliže ste s tem stvarem, ki pa so zelo kritični do samega pojma moči, tudi kot filozof, rekli, se s tem ukvarjate, potem razmišljate, kako vidite to razmere med močjo in politiko? A je to prav, da rečem, politična moč, ali se mogli posloviti od tega? A je to neka posebna moč, ki jo ima politika, ali je treba to moč znati kanalizirati v kakšne, rekel, bolj plemenite cilje, ker moč je lahko tudi notranja, reče se integriteta in teh ljudi je zelo malo v Sloveniji, ki bi kazal, recimo, tako moč, da bi kljuboval lahko vsem tistem, kar se reče moč v mreži, moč klavno, moč, se to bom na vse vas naslovil to vprašanje. Se pravi, to so stvari, ki so velike skušnjave, hkrati so, pa se mi zdi, da so le tako logično prepletene, da ljudje dostopno niso ločili politike od ene strani v tem moči, tiste, bi rekel, temne strani, najslabše. Kako razmišljate o tem? To je zelo filozofsko vprašanje, ste me presenetili, čeprav sem tudi sam poizobrazni filozof. Ja, politika je definitivno nek način zakonito nasilje. Politika ima pravico, da s pomočjo sile, tako rekoč, uveljav neko voljo. Zdaj, če je ta volja ustrezno nadzorovana, če je transparentna, če so nad njo neki mehanizmi nadzora, potem ima seveda tudi legitimnost. V nasprotnem primeru je ta legitimnost izgubljena, ne more pomalo ne nadajati zelo dolgo časa.
Zdaj, ideje vstajniškega gibanja so prav gotovo v tem, da se ta moč obstoječi politiki nekako omeji. Da se na nek način politika vrne ljudem. Nažalost smo bili ravno v času vstajniškega gibanja priča temu, da se ta moč ljudem še omejila, recimo s spremembami referendumske zakonodaje. Tako da, ja, jaz glede moči, politična moč, mi potrebujemo močno politiko, ampak nadzorovano in hkrati transparentno. Gospod Bogovič, ste govorili v intervju včeraj o integriteti, pravzaprav zdaj se mi te postavljate to na najvišje mesto, recimo vaših osebnih vrednot, kot politik, se kot verjeten posameznik imamo vsi neke vrednote, družinsko življenje ali pa neko, neke stvari, ki so prepletene. Kako torej vidite, zdaj, vidite problem integritete v Sloveniji kot recimo integralne osebnosti, ki je ti ne popusti, ki vidi pred sabo skušnjavo, bom zaposlil sorodnika, če tu nihče ne vede moj sorodnik, pa ga ne bom iz nekega rekel, kantovskega imperativa, ne smeš tega narediti. Kako to razumete, odsotnost tega v Sloveniji? Kot ste omenili v tem delovem intervjuju, sem na zelo visoko mesto postavil pomen osebne integritete posameznika, ki je v politiki prav tako neko strokovnost, ki jo tudi pogrešam mnogokrat. In v tem delu lahko rečem, da sem, kot sem že omenil, zelo mlad stopil v politiko. Z 35 leti sem postal župan občine. Občine, ki ima, zdaj, ne vem, zadnje leta, tisti tam nekje med 20-25 milijonov investicijskih stroškov. Zelo odkrito lahko povem, da ljudje, ki upravljajo s takšnim denarjem, to zagotovo gospod Šoltes še bolje ve, ko je nadziral te zadeve, imajo pred sabo celo vrsto skušnjav. In vekolikor ni človek za izgrajeno integriteto, mnogokrat lahko zaide na ta stranska pot. Samo ne reče, da ko sem stopil 35 let staro politiko, sem nekaj teh pravil sam sebi postavil v tistih letih. Prvič, da bom poskušal v politiki delovati tako, da bom lahko uresničil ideje, v katere verjamem, za katere sem se pripravljen trdno postaviti in tudi dobiti krog somišljenikov, jih preizkusiti, preveriti pri ostalih, ali je vredo ali ne, in jih tudi udejanjiti, ne glede na to, ali je to mogoče v tistem trenutku najbolj popularno ali ne, z pogledom, da je to dobro za ljudi za nekaj let ali pa za prihodnost neke skupnosti. Drugo osnovno pravilo je pa ravno pravilo spodločja te integritete in si zastavijo dve pravili, ki sem tudi včeraj in s tem tudi zaključiti s intervjuom. Zelo resno sem nagrad dejal, da želim delovati tako, da bodo v mojem kraju, živimo štiri bratje, smo starši na nekaj 100 metrih, en brat je nekaj kilometrov dalje od našega doma, od mojega doma, in sem se dejal to pravilo, da bom deloval tako, da bodo lahko v mojem kraju imeli starši mirno starost in otroci prihodnost. In s tem mislim, sem odgovoril na ključne stvari in mirno lahko rečem, da stojim za vsem tem, kar sem počel in da sem ta pravila pri svojem delovanju v politiki tudi strogo upošteval. In s tem želim odgovoriti na to vaše vprašanje. Mislim pa, da imamo, ja, v Sloveniji, da imamo velik problem, da je vse preveč ljudi tudi postalo ujetnikov, da so postali ujetniki politike in je eno ključnejših vprašanj, kaj bom in dam po volitvah. Jaz sem rečel, da sem tudi iz tega področja, nimam premoženja, da bi lahko rekel, da bom živel mirno do konca svojega življenja, pa še moji otroci, tako kot so nekateri že izjavljali. Vendar pa lahko mirno povem, da živim na kmetiji, ki jo z ženo z otroci obdelujem. Ne vem, decembra, ko do lepo vreme, smo posadili še 4000 dreves jabolk in jaz sem skozi vsa ta leta, ko upravljam poklicno funkcijo v politiki, na domači kmetiji smo vsako leto z trdim delom zaslužili več, kot sem to funkcionarsko plačo. In v tem delu tudi želim in bom definitivno ostal neodvisen, koliko časa bom v politiki, z obeh razlogov, da ohranjam osebno integriteto in da lahko tudi poizkušam udejanjiti tiste stvari, v katere verjamem in katere verjamem, da so dobre za daljši rok, ne samo zato, da bi se naslednji dan na volilnem števcu nekaj premaknilo prava smer, pa je to še lahko največja politična floskola, kar je tudi danes veliki problem. Kako pa ste, hvala, ker ste bolj sada krščanski demokrati, prav ime, kako razumete, da razložite, da je bilo možno v Sloveniji, ker se toliko ljudi tudi
opredeli za kristjane ali pa katolike, karkoli že, da se je tako v bistvu letelo, kot je naš kolega rekel, za kdom je pod radarjem tog časa, da niso bile stvari zaznane, ki so elementarne, ki jih najdemo pač v Bibliji, kjerkoli, verjetno to nek vaš vrednostni sistem, tudi mnogo od nas ga posvoji skozi nasledske tega zgodovine, bo si krščanstvo, razsvetljenstvo. Kako je bilo to mogoče? To gre zadruži za neko posebno slovensko, ali smo zdaj... vsi smo to videli verjetno, pa nismo videli. Kjer je vrednostni sistem, kjer vrednote bi vas tukaj vodile? No, mene osebno zagotovo vodijo vrednote, krščanske vrednote, etične, moralne vrednote, ki izhajajo iz krščanskega nauka. Je pa tudi, seveda, tudi kristjani smo odraz časa in družbe, v kateri živimo. Toliko in toliko let vemo, da je bilo prav krščanstvo na udaru in zaradi tega so mnogi ljudje ali skrivali svoje prepričanje, ali ga živeli zgolj v družinskem krogu, ali zgolj v cerkvi in so se bali to povezati z vsakdanjim življenjem, svojo službo in družbo. Če se spomnim svojih začetkov politične kariere, jaz nikoli nisem mogla ločevati, to jaz kažem tam, tako pa bom živela zunaj. Vedno sem povedala pač to, kar mislim, sem tudi javno povedala in v začetku sem opazila, da me celo moji strankarski kolegi čudno gledajo, kaj pa ti govoriš o veri ali cerkvi ali kaj to omeniš, to ne spada v politiko. Jaz pa vedno trdim, če so to moje vrednote, moram te vrednote živeti tudi v politiki. In tudi kriza v cerkvi je odraz stanja, ki pač vlada v naši družbi. Ko vrednote, kot so poštenost, odgovornost, delavnost, niso več bile vrednote, ki bi bile spoštovane, priznane, so ljudje začeli iskati pač neke druge stvari, ki so bolj priznane, bolj uveljavljene. Tako da vse to, kar sedaj imamo, toliko ljudi na zatožni klopi, toliko ljudi osumljenih ali pa jih več še bo, toliko pokradenega premoženja, vse to je pač odraz naše družbe, odraz vseh teh zadnjih desetletij, bom rekla. Se spomnim, ko sem pred enimi volitvami občinskimi, ko sem kandidirala za županjo in sem rekla, da želim delati odgovorno, pošteno in zakonito. In me je nek gospod, moj strankarski kolega, tako rekoč rekel, veš, s tem ne boš pridobila volivcev. Vse ljudje nočejo poštenih ljudi, ki delajo po zakonu, ker vsak hoče malo izven zakona nekaj delati. Vse vemo, od dela na črno, pa v glavnem Sloveniji smo znani po kršenju zakonov. Torej, s tem si ne boš pridobila simpati, če boš to razglašala, da ti želiš tako delati. No in sem tudi marsikdaj to doživela, ko je nekdo rekel, vse to se pa ne da nič zmeniti, ampak v tem smislu pod mizo nekaj zmeniti. Ne? Sedaj, ko ugotavljamo, kakšni krizi smo, v Novi Sloveniji trdimo, da je ta kriza, tako finančna, gospodarska, vse to je pravzaprav posledica krize vrednot. Ker nismo bili odgovorni, ker nismo pošteno delovali, ker nismo bili solidarni do sočloveka, ker nas je vodil pohlep in zato smo se znašli pač tukaj, kjer smo. Čovite, se vam verjetno več postavljam to vprašanje, ker ste bili pa vendarle instituciji, ki je vedela nad denarjem, recimo zelo priznan filozof, ki ga cenim, je rekel, kje so sploh vrednote danes, v njih ne moram govoriti, kaj edina vrednota denar. Zdaj, kako ste vi to dojeli, denar kot najvišjo vrednota, ko ste bili tisti, rekel, policaj, ki je mogel pravzaprav biti odnosil do določenih. Kje vaš pravzaprav, kje bi vi videli tisto točko, do kateri bi se mogli vsi politiki pravzaprav brezpogojno z vašega vidika zedimiti danes? Ena taka osnovna zadeva, ne, ki, na katero smo, ali na katero sem, no, opozaril, to, da upravljanje z javnimi financami ni monopoli, ne, kjer bi v vsakem krogu nekdo nekaj mogel pobrati. Ne. Ampak mi smo pravzaprav to igro peljali kar nekaj časa in dejstvo je, da kljub temu, ne, da imamo inštitucije, ne, kot je Računsko sodišče, KPK, Varuh, Državna revizijska komisija, dostop do informacije javnega značaja, ta njihova zaščita.
Nekaj zelo pomembnega nam je zmanjkalo v tej celi stvari. Seveda lahko računsko sodišče gleda en segment, ki smo reče, poraba javnega denarja. To je gledano sicer globalno na celotne izdatke ali pa na celoten promet države ali pa na GDP, kar pomemben delež, ampak še en drug zelo pomemben segment je, to so pa sredstva, ki se pretakajo v tem zasebnem sektorju. Tukaj pravzaprav pa kontrol nismo imeli. Ne, in še zdaj se mi zdi, da lahko kar pogrešamo eno inštitucijo, ki sliši na ime SDK. Ne. Mislim, da bi tukaj tudi Evropska unija, kateri tako zelo udano vsakom primeru prekivamo, mogoče bila pripravljena na kompromis, da kljub temu rabimo inštitucijo, ki bi na nek način skrbela tudi za ta segment. In dobesedno, ste rekli, kaj denar kot vrednota se je dobesedno pokazal kot ja. Ne. Zdelo se je, da v zadnjih letih je to postalo ena najbolj pomembnih vrednot in je pravzaprav prekosila vse. Ne. Šla je pravzaprav na vse segmente družbe, na tiste, ki so nekako ene temeljnih in so postali pravzaprav so se potisnili v neko drugo, tretjo skupino. Ne. Tukaj imam predvsem v mislih na nek način znanost, kulturo in nekatere še druge zelo pomembne elemente ali pa segmente, ki so takoj, ko se jih ni dalo prenesti ali pa pretvoriti v nek dobiček, v neko profitabilno govorico, zgubile na svojem pomenu. Ne. Pač, sam sem tudi spremljal kar cel kup recimo mladih znanstvenikov, ki so nekaj dolgo časa imeli status mladih raziskovalcev, predvsem zaradi tega, ker je pač sistem bil tako narejen, da so na koncu, če rečem, začeli na podlagi znanosti, pridobivanja točk in točkovalnega sistema služiti preprosto ne tisti, ki bi morali, v tem smislu dodane vrednosti, ampak založniki, pravzaprav tiste mednarodne revije, kjer se je objavljalo in zelo plačevalo za ta del. Tako da hočem reči, da posod na nek način se je sistem teh vrednot obrnil na način, da je postal denar res svetovni denar, kakorkoli obrnemo, in na ta način pravzaprav tudi potisnil države, posameznike, v nek položaj, ki mu zdaj rečemo ustvarjanje zadolženega človeka ali pa zadolžene države. Ne? In to vsekakor na nek način slabi seveda konkurenčnost posamezne države in na nek način tudi slabi mobilizacijsko moč posameznika in pripravljenost v to aktivno vključenost, predvsem zato, ker se mora dnevno boriti za svoje priživeti. In če gledam zdaj, potem zaključim na stališča, institucije, ki sem jo prej upravljal. V Sloveniji je približno 3500 tako imenovanih revidirancov ali pa subjektov revizije. Nekatere, ki bi jih želeli revidirati, niso mogli revidirati. Ne. Tukaj je tudi gospod Kovačič, ki to točno ve, ne, če se pogovarjamo o nekaterih primerih ali pa nekaterih sistemih, kjer so, ko se je delala zadnja sprememba zakona o računskem sodišču, namerno izpustili ven določbe, kjer bi računsko sodišče lahko revidiralo tudi vnukinje, se pravi tiste družbe, ki jih je ustanovila družba, ki je v tisti lasti države. In sčasoma se je ta pol kontrol vedno pol širil na te paradržavne oziroma od državnih oblik. Ne. Nekako smo to pozeli tudi pri lokalnih skupnostih, ne, nekatere občine so začele ustanavljati podjetja, ne, preko katerih so vršile določene posle, javni zavodi so začele ustanavljati podjetja, zdravstveni domovi, ne, če veste, so začeli na nek način se ukvarjati z bančnim poslom, postajali so poroki, tudi univerze oziroma fakultete na nekaterih primerih so ustanavljale posebne zavode, tako imenovane, ampak ne javne, ampak pa zasebne zavode, vse z namenom pravzaprav boljšega pretoka denarja. Ne, ampak po drugi strani je bil pa to tudi odgovor na neko, da bom zdaj predolg, na neko politiko, ki se imenuje davčna politika. Ne, nekateri segmenti so bili tako obdavčeni, no, in so še, ne, da se vedno išče nekatere obvode. In to moram reči, ne, da nekako smo ratali veliki mojstri obvodov na mnogih segmentih in na koncu, ne, tako da zaključim, ne, prišli do ene faze, ko je nek zakonodajni okvir, ne, postal pravzaprav legalizacija, če se zelo grobo izrazim, korupcije. V kjerem smislu? Ne.
Formalno postopki tečejo korektno. Ne? Ni nobene pritožbe, ni nobenega zahtevka za revizijo, ampak zakaj? Zaradi tega, ker pač je na drugi strani dogovor, ne? Trg se na nek način začel povezvati, dobili smo monopole, dobili smo kartele, dobili smo pravzaprav sisteme, ki v resnici omejujejo konkurenco. Ne? V resnici, če govorimo o tem prostem trgu na eni strani, odpiranje konkurencije, je stvarnost seveda precej drugača in tukaj rekel, država najbolj izgublja, ampak da ne bom zdaj predolg, bi samo rekel, da pač zaenkrat ne, je še vedno, se strinjam za to gotovino, zaenkrat ne, žal je tisto vodilo, tista vrednost, tisti motiv, ne, ki žene, seveda ta beseda, ki se nek način ste lepo to metaforo naredil, pravzaprav sam sem se predstavil neke države kot nekega organizma, ki tega cilje črpanje, pretakanje, da ne sem in tja. Mogo še od vas repliko zdaj na to, ker da se zdi, kar da nima izhodišča, smo podali, prej gremo v drugi del. Mogoče nekaj na to, kar je gospod Ljubej govoril, kako civilna družba oziroma kontrolira politiko. Zagotovo civilna družba mora kontrolirati politiko, ampak ta kontrola se začne na dan volitev oziroma že prej. Prvič, ko sem že prej povedala, da se človek da na razpolago, če misli, da je bolj pošten, pravičen in dober. Drugič, ko gremo na volitve. Prej smo govorili o vrednotah in če bo do naši državljani redno volili ljudi, za katere se nekako že naprej ve ali se veliko piše ali poroča o njihovih koruptivnih, takih ali drugačnih dejanjih, potem jaz nimam upanja, da se bo v družbi kaj spremenilo. In tretja stvar, dokler bodo mediji ne bodo objektivni, tako da se bo državljani lahko odločali na podlagi objektivnega poročanja, kdo je delal dobro, pošteno, koga je treba kaznovati, toliko časa mi ne bomo imeli dobrih, poštenih politikov. In ne zdi se mi prav, da demonstrantje odstranijo nekoga z politične funkcije, ki je bil tja izvoljen z večino ali pa z nekim odstotkom glasov. To je nasilje nad demokracijo. Če si bil ti demokratično izvoljen, če si delal torej, kazniva dejanja, potem morajo poseči organi pregona. Če pa gre za neko politično nasilje, pa je to nasilje nad demokratično izvoljenimi kandidati. Zato jaz mislim, da s takimi demonstracijami lahko sicer pokažemo, da se ne strinjamo, da proti nečemu protestiramo, ne moremo pa kar nekoga odstavljati kar tako, ker se je pač peščica demonstrantov spomnila tega. Dokler imamo strankarsko demokracijo, ki ni idealna, ampak zaenkrat pač imamo takšen sistem, lahko mi to demokracijo izboljšujemo samo preko volitev in potem, da na koncu kaznujemo tiste, za katere mislimo. Ne, pravično, objektivni. Katerikoli volitev. Govorim o volitvah, ne? Da je naša dolžnost, da premislimo, če bomo kandidirali, da je naša dolžnost, da damo glas tistim, za katere mislimo, da bodo delali dobro in da na koncu tudi kaznujemo tiste, za katere mislimo, da so delali slabo. Če pa se vedno nekdo govorimo, upijemo, da je lopo, na koncu ga pa spet izvolimo, to se pravi, da smo mi sokrivi za stanje, kakršno je. Ne pristajam pa na to, da demonstranti kar lahko vse počes odstavljajo in vse počes upijajo, da smo vsi lopovi. Ja, kar kliče po repliko, da pa potem še vam damo na koncu priložnost. Pa ste ne, da ste vi svoj čas. Ne, jaz sem komentirala. Potem pa, ja, ne bomo šli v drugi krok, ja, potem, samo na, super. Izvolite, gospod se pa javno, ampak če ste bili z vami, ne. Bom poskusite. Ja. Ne, bom kot državljan povedal, se mi zdi, da ni letero na ostaniško gibanje. Mislim, gledajte, zdaj formalno gledam vas vede, jaz, ali pa protestniki, ali pa Mariborčani niso nikoga odstavili. Pač izrazili so svojo zahtevo, da v primeru Maribora, da župan odstopi, da odide. To je pač neka, ne, tretji člen, se mi zdi, slovenske ustave, govori o tem, da imamo pač kar... Da ima oblast ljudstvo, da imamo pravico do demonstracij, da imamo pravico do izražanja mnenj.
Med temi mnenji ali pa zahtevami je seveda lahko tudi zahteva po odstopu nekega politika. Mi, nihče, noben protestnik ni vstopil v parlament, v mestno hišo in kogarkoli vrlo iz njihovih pisarem. Med drugim se je v času ustajniškega gibanja so se artikulirale tudi ideje, recimo o ne vem, ljudski nezaupnici, ki pravzaprav pomeni nek princip od poklica izvoljenega politika ali pa funkcionarja. Drugač pa ljudje so šli van zaradi tega, ker nekako politiki niso uspeli sami obračunati z nekimi ekscesi, ki so se dogajali v zadnjih nekaj letih ali pa v zadnjem desetletju. No, tako da jaz mislim, da kadarkoli, mislim, da lahko kdorkoli gre pred parlament in zahteva odstop politika. To je, mislim, da osnovna demokratična pravica in svoboda. Če ne gremo v drugi krog, bom mogoče samo dve, tri stavke. Jaz pa rečem, da jaz imam težav s tem, da so protesti in da se na glas artikulira stališča. Če sem v primeru mariborskih protestov kaj ocenjeval kot to, kjer so protestniki po mojem prestopili rob, je bil to, ko ste ali pa so hodili po domovih in trkali na vrata, kjer so se oglašali starši politikov, katere ste ne vem kaj, ali pa so hoteli na tisti domovi in napiti, ali pa kaj so hoteli tam dopovedati. To je bil za me tist presedan, ki so ga protestniki naredili, ko so začeli trkati vrata ljudi in so se, ne vem, poznam primer svetnika, ko se je mama njegova tam zagovarjala pred kom. Sicer mislim, da je problem v slovenski politiki to, da enostavno zelo težko posameznik v neki točki oceni, da je mogoče čas, da reče, da je dovolj, tudi njegove funkcije in da te samorefleksije manjka v slovenskem prostoru. Po drugi strani velik problem vidim, da v tem, da se polemizira z odločitvami inštitucij pravne države. Lahko imaš od njih tudi svoje mnenje, vendar pa mislim, da tu prestopamo nek rob, ki ga politiki ne bi smel prestopiti in s funkcije te zadeve preniti. To mislim, da je ena od stvari, ki se je zdaj v tem delu kazala. Druga zadeva so stvari same znotraj stranke. Mi smo kot stranka zdaj za 26 leti, zagotovo, kot je gospod Ljudmila dejala, so v cerkvi nepravilnosti, so v družini, so v političnem ustroju, kot je stranka, vidim, kjer je bilo tudi rečeno, da predvsej teh možnosti, da tudi ljudje pridejo v skušnjave, zato mislim, da tudi ta odprtost tega dialoga znotraj stranke in pa polaganje računa znotraj je zelo pomembno in na tem delu mislim, da se tudi čaka vlasti. Sem pa želel prej, ko sem se prijavil besedi, ko je gospod Šoltes omenil pri revidiranju, kaj je to, kot je bil dostop, pa kam ni bilo dostopa. Mislim, da moramo se nekaj priznati. Ne? V Sloveniji ni problem samo politika. Ne? Politika je danes na prangerju, najbolj upravičena. Vendar, jaz sem zelo nekaj govorim o tem bančnem problemu. Je veliko ljudi, ki ali ima kaj s politiko, ali pa nima nic politike, ali pa politiko so ušli in to. Jaz mislim, da imamo generalno v družbi velik problem, prvič, ki izhaja iz nekega sistema, kjer smo državo najprej imeli kot nekoga, ki ga treba izkoristiti za to, da imaš ti nekaj od njega, ne pa se zavedati svoje državljanske odgovornosti. Zame je bila ena od pomembnejših izkušenj, ko sem na Finskem v enem objektu, ker smo imeli mednarodno srečanje, ko je bil govor o tem objektu, je najprej so predstavil, da je ta objekt na tak način, da je tam konec 18. stoletja, nekje 1785, v tisti hiši živel človek, ki je bil največji dolgoplačevalec v tistem trenutku na Skandinavskem potoku. In mi smo pa neko drugo vrednoto od Martina Krpana naprej vzeli za svojo in v teh zadnjih letih, če pogledamo na to življenje Republike Slovenije, pa se delim na neki dve obdobje. Prvo obdobje, prvih desetih let, ko smo bili v nekem zanosu in smo res, mislim, da složno delali za velike cilje za razvoj te države. In drugo desetletje, v katerem se je še nadaljevala svetovna konjunktura, kjer je bila cela vrsta skušnjav in izzivov
In ko so dobesedno so nekaterim ljudem stvari ušle iz rok in to na različnih področjih. Nismo pa očitno, če pače, niti v okviru politike, niti v okviru medijev, niti v okviru pravosodja, organov pregona, pravočasno in pravilno odreagira. Ključen problem pri celi zadevi je pa še enkrat integriteta. Jaz danes, ko poslušam, tudi velikrat, ko rečejo, bodo organi pregona, nek organi pregona preiščejo. Ne? Če ti skrivaš bančne pogodbe pred organi pregona, jih izmikaš in predstavljaš, če ni integritete znotraj tega početja, bodo organi pregona zelo težko se to odkrivajo. Hkrati pa mislim, da treba zelo eksaktno in pa preskompromisno kaznovati tiste, ki se jih dobi in iz tega sistema nastavlja. Na to šlo, da ste še nekaj hodili? Da gremo čim prej potem v drugi krok, ja, da ne bomo prišel, samo en stav sem pa dogajal. Tukaj je bilo čisto na začetku te naše debate. Seveda politika je moč, ne? Ampak treba je pa paziti, da ne pride do zlorabe te moči, ali pa po drugi strani, da ne pride, rekel, do premoči, rekel, nad ljudstvom, če se tako zelo patetično izrazi, da pravi na tistim, kar je dobro za ljudi, ne? Kar je dobro za, kar je tisto obče dobro. Ali pa splošno dobro in tukaj so te limiti. Ne? In če seveda v tem trenutku pride do razlike med samo refleksijo pa realnim stanjem, pa seveda pride do upora, pride do menstruacije, ampak to ni imanentno samo za našo državo, to je imanentno pravzaprav za cel svet in v Evropi. Ne? Tudi vsi ti ukrepi, ki so se ukvarjali v imenu tega varčevanja, pripeljali do grozljivih posledic na eni strani, pa seveda tudi do odziva, ki verjetno še ni rekel, da se je nekaj popotnica, tako je, nekaj popotnica za drugi krok, tako je, ne? Lahko se še nastavlja, kako je. Dve stvari, no, pravzaprav bi rad še omenil. Ena, to, kar je gospod Bogovič rekel, prav gotovo je neka meja vedno, neko mejo treba postaviti vedno, tudi pri demonstracijah. Ampak kot politik se mi zdi, da bi moral opaziti, da v času teh ustaj je tudi država prekoračila kakšno mejo, tako z reakcijami politikov, ki so zmerjali ljudi, ki so prišli na ulice, tako recimo s policijskim, s prekomerno uporabo sile, ki smo bili priča na demonstracijah. Ne vem, če so vam znani podatki, zelo veliko ljudi je bilo kaznovanih, so dobili položnice. Tako, mislim, skratka, imamo tudi drug vidik tega nasilja, ki se je dogajal v času ustaj. Druga stvar pa mogoče postavlja se teza danes tukaj, da so pravzaprav kriza vrednot tista, ki je na nek način vzrok stanja, v katerem smo. Jaz se bojim, da ni tako preprosto. Mislim, da prej se mi zdi, da živimo v nekem žalostnem sistemu, ki pravzaprav producira posameznike, ki zlorabijo svoj položaj in ki na nek način ravnajo neetično. Se mi zdi, da če bomo zamenjali tiste, ki so domnevno neetični, s tistimi, ki so pa etični ali pa moralni, pa nobenih drugih sprememb ne bo, bomo zelo malo razočarani nad temi novimi obrazi. No, če sem kritičen tudi nad idejami ustajniškega gibanja, recimo. No se, tle zdaj se mi zdi, da je to, kar uredil Točnica za naslednji krok, ker namreč do zdaj se mi zdi, da bi se tako rekel še težko obrestrinja. Mislim, da ste v bistvu govorili zelo podobne stvari, čeprav mogoče z malo drugačnimi besedami pa z malo drugačnimi podatki. Zdaj pa bi jaz vsem od vse sred slišal mogoče o nekih razlikah. Če drugega ne zato, ker prej slej, če ne prej novembra, prihodne leto, prihaja verjetno nek trenutek, ko boste ene vrste konkurenti. Zdaj, vi boste zdaj mogoče skupaj na evropskih volitvah, vi verjetno še ne boste na evropskih, ampak jesen bo že eno preizkušnje potem naslednje leto državno-zborske volitve. In skratka bi začel odkole. Gospod Novakova so imeli intervju s decembra in gospa je rekla, krščanski demokrati v Evropi veljajo za sredinsko stranko. V Sloveniji, v nekako javnem mnenju, velja krščanska demokratska opcija za desno stranko. In zdaj bi me zanimalo od vseh vas štirih pogled na to, kaj je levo, kaj je desno, kaj je na sredini in seveda kam bi uvrstili sebe. Pa lahko začnem kar z vami. V bistvu sem že povedal, kaj vi mislite, ampak vi boste verjetno še
mogoče kaj komentirati. Ja, se to vemo, da imamo v Sloveniji drugačne delitve levi, desni, kot veljajo načeloma v Evropi ali pa v svetu. Mi delimo stranke na desne in leve glede na ideološko pripadnost ali pa glede na ideološko prepričanje. Medtem ko normalno v Evropi pa veljajo za sredinske stranke, recimo krščanski demokrati so tisti, ki menijo, da države potrebujemo toliko, kolikor pač ureja tiste stvari, ki jih mora urejati država, sicer pa mora človek priti do izraza, njegovo delo, njegova ustvarjalnost, njegova odgovornost. Medtem ko socialisti pravijo, da mora vse urejati država, liberalci pa vse urejati trg. Krščanski demokrati pa tudi pravijo, da pa hkrati moramo nekako spoštovati socialno, tržno gospodarstvo, če tako rečem, ali pa človek, ki se znajde v stiski, ki si sam ne more pomagati, takrat pa vstopiti državo. Sicer pa mora človek s svojim delom ustvarjati za svoje življenje, mora biti odgovoren, podarek je na delo, pravičnem plačilu, poštenosti in odgovornosti in tako naprej. Torej, to so vrednote evropske krščanske demokracije, tako poljubno rečeno. In v Sloveniji smo pa res se delili glede na ideološko pripadnost. In če pogledam, ko sem bila v Evropskem parlamentu ali pa liberalci v Evropskem parlamentu, niso tako levi, kot so recimo v Sloveniji, ampak so bolj spadajo na desno. Torej, mi imamo neke pojme pomešane in krščanski demokrati v Evropi so nekako podpirali delodajalce, če tako rečemo, ki ustvarjajo delovna mesta, da ljudje lahko delajo, medtem ko socialisti pa bolj govorijo o socialnih pravicah. Manj o tem, da je treba za to, da imamo socialne pravice, mora nekdo tudi ustvarjati. Ne? To so tiste razlike. Tudi Nova Slovenija, krščanski demokrati, se želimo tega držati in zato smo tudi spremenili delno ime stranke iz Nova Slovenija, krščanska ljudska stranka, v Nova Slovenija, krščanski demokrati, ker smo hoteli tudi nakazati ta prehod, da za nas ni zgolj ta ideološka opredelitev pomembna, ampak je pomembno prav te krščanske demokratske vrednote, ki vladajo v Evropi in na to se mi želimo bolj navezati. Zato pri našem delovanju, pri našem odločanju, tudi sedaj v parlamentu, podpiramo dobre predloge, ki prihajajo tudi od koalicijskih strank, ne glede na to, ali jih naši opozicijski stranke podpirajo ali ne, ampak če mislimo, da je nekaj dobro, pač to podpiramo. Seveda zato smo v zadnjem času označeni kot, ne vem, kolaboranti in Kučanovi podporniki in danes, ker tukaj sedimo v taki družbi, smo spet sumljivi, ko smo že v Udbi skoraj in tako naprej. Torej, ni tega nekega normalnega dojemanja politike in političnih odnosov. Sama izhajam iz tega in že ko sem bila županja, nisem imela nobene koalicije, ampak se vedno trdila, če je nekaj dobro, naj podprejo, če pa je nekaj slabo, pa naj bo zavrnjeno. In sem sprejela tudi predlog, če je prišla ali od desne, moram reči, da kot županja mi je najbolj nagajala ena desna stranka, če tako rečem. Tako da to torej ni merilo. Ni merilo. No, moj zgled za takšno delovanje je recimo tudi Evropski parlament, kjer dejansko nismo bili razdeljeni na opozicijo in koalicijo, ampak smo iskali zavezništvo glede na nek projekt, glede na, ko smo imeli do določene točke, neka podobna stališča. In na tak način si želim, da bi končno prišlo do odločanja tudi v slovenskem parlamentu. In sama sem tudi to že kar nekajkrat izpostavila, tudi na srečanju predsednikov, da se mi zdi nerazumno, če pride dober predlog iz opozicije in ga koalicija zavrne. Ker pri tem je slabo tudi zate. Sama vem, da vedno, če sem bila na neki poziciji in sem sprejela dobre predloge, kogarkoli sem na nek način tudi jaz profitirala.
če je bil dober predlog. Če pa a priori vse zavračamo, to se pravi, potem opoziciji ostane samo to, da kritizira, da je destruktivna, ker če da dobre predloge in kaj podpira in to ne pride do izraza, potem se ti počasi zdi vse skupaj brez veze. Torej, morali bi težiti k temu, da se pogovarjamo glede na argumente, glede na to, da iščemo tisto, kar je skupno dobro, seveda vsaka stranka ima svoj program, pa vendarle, če smo vsi za to, da je nekaj dobro za državljane, potem moramo iskati iste skupne dobre točke. Gospod Bogovič, ste vi tudi sredinska stranka? Slovenska ljudska stranka je članica Evropske ljudske stranke, se pravi stranke, ki pripada krščanski demokraciji. To so stranke, ki, katerih osnova je krščanski etos in te vrednote. Zato so to desno-sredinske stranke, ki imajo velik poudarek na vrednotah družine, z tega vidika ospreglja človek. Kar se tiče ekonomije in pa kako pridobivati in kako uravnotežiti med sabo na nek način kapital in pa tudi socialo, je po vzoru, ne vem, če gledamo nemške ekonomije, mislim, na primer vzorec tega socialno-tržnega gospodarstva, v katerem ki bazira v veliki meri na malih, srednje velikih podjetjih, manj na teh velikih konglomeratih in v tem sistemu vrednot tudi krščanske demokracije je zelo pomembno se regulatorni organi, v katerem se nekaj posameznika. Po drugi strani pa to, kar krasi to krščansko demokracijo je ta princip subsidiarnosti, da se resnici poizkuša ugotoviti, kateri procesi se najbolje upravljajo na katerem nivoju družbe. Tu mislim, da imamo mi v Sloveniji enega večjih deficitov, da imamo danes zelo centralizirano državo in če gledam primerjavo med slovensko, zdaj to legico in desnico, tu vidim prvo razliko, centralistična težnja in pa kopičenje funkcij po ministrstvih, in nismo uspeli, ne vem, z projektom ustanavljanja regij, ki mislim, da bi razbremenil in pa ta projekt v veliki meri lahko pravilno postavil. Drugo je pa zdaj v Sloveniji to, ta zmeda, da je smem temu tako reči, kjer se je najprej leve pa desne smatra, glede na kje je bil to v drugi svetovni, na koncu druge svetovne vojne, pa med drugo svetovno vojno. Druga zmeda, da je kar neki stranki, ki so tudi tavale in so trkale enkrat na ena vrata, drugič na druga vrata. Mislim, da se še danes to dogaja, ko se tudi ena od velikih parlamentarnih strank odloča, ki je bo in so enkrat med liberalci, med socialisti. Sicer pa mislim, da se v zadnjih letih, dveh letih koncev odprla ena prava ta debata, kjer se kaže ta ključna razlika, kjer desno-sredinske stranke vztrajamo na tem, da je treba s trdim delom najprej ustvariti in da potem ustaviš potrošnjo z tem, kar ustvariš. Na drugi strani pa mislim, da gre za veliko težnje po redistribuciji tudi tistega, česar nimaš. In mi imamo tu en velik problem in jaz mislim, da je zadnjih pet let, če smem temu tako reči, leta, ko se Slovenija iz 4000 evrov dolga na posameznika prišla na 13000, 12000 dolga, leto prevelike porabe, prave prevelike zmožnosti in v tem delu manjka te sredinske usmerjenosti, da bi se tak problem rešil. Če sve temu tako še to, jaz ocenjujem, da če gledamo naš vzorc, kje smo locirani, jaz upam, da bomo se usmerili in pogled usmerili proti Avstriji, proti Nemčiji, ne proti Mediteranu, tu gre za velike razlike tudi v Evropi, kam, kakšno Evropo želimo imeti, in da bomo te principe, ki veljajo v teh državah, tudi veljali v našo družbo in nabili neko progresivno družbo, ki bo celno veliki ustvarjajo, ki ustvarjajo in da bomo tudi znali staviti svojo porabo tudi s potrošnjem. Gospod Ljube, vi pa ste leva stranka. In če še dodam, se mi zdi zanimivo točno to, kar je rekel zdaj gospod Bogovič, primerjava z Nemčijo. Recimo, se vidite nekje tam, kar Nemčko je socialna demokracija, mogoče bolj tam, kar Nemčki linke. Pred kratkim sem na eni izmed cerkva v Ljubljani videl en čudovit transparent, na katerem je bila lepa beseda napisana, in sicer solidarnost. Tako da
Tudi mi zelo resno razmišljamo, da bi se pridružil Evropski ljudski stranki, no? če zagovarjamo te principe pravega krščanstva, ne? Za katerega mislimo, da pravzaprav ne temelji na tem individualizmu, ampak vendarle na tistem, čemu mi rečemo, pa ne samo mi rečemo, solidarnost. No? Upam, no, da bodo tudi ideje, ki so v zadnjem času bolj prisotne v cerkvi, da bodo na nek način vplivale na to, da se ta žalostna evropska desnica pomakne vendarle malo bolj vsaj proti sredini, no, če ne že proti levici. Kar se pa nas tiče, no, naših vrednot, Die Linke je označena kot skrajna levica. Ne, ampak ko pa recimo bereš, ne vem, manifest te skrajne levice, so pa noter napisane vrednote, kot so trajnostni razvoj, solidarnost, človekove pravice. Nobenega velikega ekstremizma recimo ne vidim v tej skrajni levici. Ne. Bojim se, da je skrajna levica, da so skrajnosti dan danes prisotne bolj v teh etabliranih strankah in ta ekstremizem, s katerim tako radi obkladajo vse, kar je okrog tega parlamenta, je pravzaprav tam noter, no, v največji meri. Ne. Mi, skratka, mislimo, no, naša stranka temelji na tej tretji ideji, ki je iz filozofskega razsvetljenstva, ali pa ki je kasneje še kako kulminiralo v francoski revoluciji, in to je ideja bratstva. Ne, poleg enakosti, poleg svobode, ki je, mislim, da vrednota, ki je nihče v resnici več ne postavlja pod vprašaj, je ta tretja beseda na nek način pozabljena, sploh v zadnjem času. Pa s tem bratstvom, pa s to solidarnostjo, mi ne mislimo enega humanitarizma ali pa dobrodelništva, ampak mislimo, da je to pač neka vez med v skupnosti, ki na nek način omogoča, da vsak posameznik ne dobi v Boga in ne dobi nekega darila, ampak mu omogoča, da vsak razvije svoje potencijale, da pride do izobrazbe in na nek način potem postane koristen člen neke skupnosti, če smo še malo utilitaristični. Ne? Se pravi, da solidarnost je tist princip, tista paradigma, ki omogoča ljudem, da prispevajo in ne samo bodi si jemljajo od družbe, ne? Če smo v neki socialni državi, ali pa pač padejo v nek kriminal, ne? Če smo v neki bolj, recimo, desno usmerjeni družbi, če lahko tako reči. Doktor Kovotis, če še malo provociramo, da je bilo pred tednjo igri, da bi postavil minister, potem vas je pa recimo odgnal dr. Lukšič najbolj izrazito, če prav to pošlo v javno. Se pravi, se je nekako, da se prepoznal kot konkurenco, to drži. Mislim. To morate se v njega vprašati, vrmeč ta zgodba. Niti jo ne bi želi več komentirati, ker je... Si, samo je kot izložen, to sem rekel. Mimo, mogoče bi to nekaj, mogoče danes nemamo problem, da se večemo kar strinjamo, ne? Bo treba najči kakšno temo. Moram že to vprašati. Moji predhodni... Ja, sve, prvi debata širše malo, ne. Ampak hoče mi to spet kaže na to, da smo res ena sumljiva družina, ne, če se strinjamo. To je že zametek, ne. Če se reči, ampak to je za... Smilno. Brz za šalo, ne. Ampak tisto, kar pa sem nekaj prebral, pa se mi zdi, da se treba kar svinjati, ne. Pri nas imamo eno veliko državo, sicer gremo ti vrejo desam, da trpimo za to hudo bipolarno motnjo. Ne? In da pravzaprav vse, kar je, ne, imenujemo lahko demokracija, ne, pa bodo zopet, ne, v bistvu, kdo izgovori to besedo, ne, lahko jo barvamo rdeče, črno, rumeno, zeleno, skratka, cel spektr maurični, v kaj jo obarvamo. In se mi zdi, da pravzaprav, če dobro pomislimo, je to največja brem za Slovenijo. Ne? In nekega normalnega napredka v vseh njenih segmentih družbe. Zakaj? Ne, zato, ker poskušamo vedno karkoli se pojavi, kot ideja, kot posameznik, kot skupina, kot društvo, kot stranka, ne, nekako skušati na vsak način umestiti. Ne. In se mi zdi, da se to vprašanje postavi pred samo vsebino tistega, kar zagovarja posameznik, kar zagovarja skupnost, kar zagovarja društvo, kar zagovarja recimo neka stranka. Pozabimo pa na nekaj, kar danes mogoče še nismo niti omenili, to je postava. Ne, mi pač imamo ustavo in not je zapisano
not najdete vrsto členov. In tudi, če rečem, mnogih potem nujno posredno zavez države, ne, ki jih pa pač država ne izpelje, ne konkretizira. Ne. Ena od stvari, ki se mi zdi zelo pomembna, na katero sem že večkrat opozoril, je, če tako, ne, rečem, pravica do dela, ne, ki ni samo zapisana v ustavi, ampak Slovenija tudi z kopico drugih mednarodnih dokumentov, bom rekel, se zavezala k temu, da seveda država rečem, omogoča pogoje za to, da pod enakimi pogoji lahko pridejo posamezniki do dela. In se mi zdi, da rekel, brez realizacije tega ne, ni mogoče polno izkoriščati ali pa rekel, uporabljati in živeti seveda tudi ostalih ali pa tudi drugih pravic. Ne. In tukaj pa je, no, tukaj pa mogoče si lahko na nek način, bom rekel, pokažejo razlike, ampak na nek način se zre širša diskusija, kje pa je tukaj vloga, bom rekel, države pri tem. Ne? Ali vse prepusti trgu, ali ima tudi določen regulatorni pomen. Tukaj odpiramo tudi institucionalna vprašanja od Centra za socialno delo do Zavoda za poslovanje njihove aktivnosti. Po drugi strani tudi, če rečemo, ne, nova delovna mesta, to ni dovolj. Verjetno treba povedati tudi kako, s kakšno vsebino. S čim država pravzaprav omogoča ta prostor za nova delovna mesta, investicij, pa ne samo tujih, ne, ker mislim, da včasih preveč prisegamo na, rekel, samo na neke obljubljene ali pa na neke tuje investicije bodoče, ker jasno je, da tudi tu investitori, ki pridejo sem, ne pridejo z nekimi humanitarnimi nameni, ne, ampak je pravzaprav cilj, ki so kakšno pevajo vrednote, ki se reče dobiček. Ne. In mogoče, da ne bom šel preveč v te konkretizacije, se mi zdi izjemno pomembno povedati to, ne, govorim za naprej. Ne. Če na nek način ne bo premagana ta huda bipolarnost, ne, kakšnega temeljitega premika k zepa, normalni državi, ne, ne moramo pričakovati. Ne. In tukaj se mi zdi, da je priložnost mogoče tudi za razmisliti o tem, ali smo sposobni sobivati, ne, ali smo sposobni najti, bom rekel, te temeljne usmeritve, ki lahko, bom rekel, to bipolarnost presežejo in zopet, bom rekel, postavijo nek most, neke, rekel, neke osnove za to, pravzaprav, da postavimo, bom rekel, vsebino pred to delitve. In to, kar je bilo prej rečeno, ne, mi je, bom rekel, zelo všeč v tem smislu. Ne. Zakaj ne bi presegali tega principa, ne, da tudi dobra ideja, če pride iz nasprotnega pola, je lahko dobra. Ne. In ko bomo, rekel, premagali to bipolarnost samo v tem smislu, da vsak pol, rekel, ima svojo moralo, svoje pravila, takrat, ko bomo to spet premagali, se mi zdi, da lahko potem razmišljamo tudi o, rekel, nekem soglasju o tem, o čemer se sicer pogovarjamo zdaj kot fikci, to je pa neka družbena pogodba ali podogovor, kam naprej in kako definirati se ključen cilj za nadaljnjih 20-30 let. Ja, če vam samo dve stvari. V žalostni desnici, ne, gospod Ljubi, jaz sem res imel ponedeljek takle čas v Bruslju, kjer so sedeli finančni ministri Šojbe, nemški, finski, švedski, španski, grški. In so razgovarjali, kako iz krize do delovnih mest, to je bil ključen cilj, ker te države so iz krize išle, tisti dve, ki sta zašli v globoko krizo, ostali trije pa se govorili, kaj so pravočasno naredili, da niso v krizo zašli. In v tem delu, jaz mislim, da je, tudi ko sem prej omenil, da je, če želimo pogled smer proti severozahodu, pomembno to, kar se je zgodilo v tako v Avstriji kot v Nemčiji, kjer so v teh težkih časih desno-sredinske in levo-sredinske stranke zmogle in po dolgotrajnih koalicijskih pogajanjih zapisali in verjamem, da bo tudi izvedel tako, kot se že v preteklosti. Tudi primer Nemčije, kjer je, ne vem, pohvalo neke reforme socialist nastavil, desno-sredinske stranke dveh mandatih zdaj že tudi izvaja. Tako da jaz mislim, da so te izkušnje in pa potreba, ki kličejo potem, da bomo v Sloveniji od tega, da vsi iščemo to, po čem se razlikujemo, poiskali to, kar nas povezuje. In v tem delu, pa tudi sam to župansko izkušnjo povem, 80 leta sem omenil, da sem postal župan. 13 let sem županoval brez koalicije in sem po tistem, ko smo pravično med vse, kolikor je bil pač njihov rezultat na volitvah, razvili glasove v občinskem svetu,
preprečil politike stopke v občinsko upravo, se spravil kaj projektu, da ima nekaj narediti za občino. In v treh letih, leta 2001, nam je uspel nekaj v Krške, kar mislim, jim bi želel, da enkrat prenesemo v slovenski prostor, smo se na trgu Matija Gubca ob občinskem prazniku, 7. junijo, zbrali na manifestaciji, kjer je bilo tam približno 1500 ljudi, 3-4 zbori, 2 pihalna orkestra, in nit te proslave je šla tako 7. junija preznega vrnitev izgnancev in pa padec krških žrtv. In mi smo tisto slovesno začeli, da smo se spomnili Matija Gubca, ki je bitko za pravičnost boril v tistem prostoru, spomnili reformatorjev, ki so živeli v našem kraju, Bohorič, Dalmatin, preko Prešerna spomnili na neko drugo obdobje, se spomnili generala Maistra, se spomnim zgodovinskim spominom tudi dogodko 41. leta, 91. leta in vrhunec tistega dogodka je bil podpis listine prijateljstva in sodelovanja med vsemi veteranskimi organizacijami v občini Krško. In od takrat naprej se ve, katero veteranska organizacija, katero prireditev organizira, v katerem prazniku, vsi so povabljeni, vsi pridejo in kot župan sem se udeleževal vseh prireditev. Zdaj je tudi, kot je že Ljudmila malce v šali, pa dosti zares rekla, nekdo tudi v kakšni sliki ujel v fotografiji s kom, ga potem mi je pokazal, še celo me obkrožil, pa me tudi skoraj med sodelavce udbe poslal. Jaz sem na enem trenutku rekel, drugič bom najbolj že pri povojnih bojih sodeloval, čeprav sem 63 leta rojen, vendar res mislim, da moram mi to prerastiti. In tu jaz sam vidim v tej zgodbi prvi problem, če se ne znamo pogovarjati, če se ne želimo, in če se ne ukvarjamo s ključnimi problemi. 20 ljudi smo zaposleni, ki bo treba vsak mesec za plačo, če se nisi ukvarjali s ključnimi problemi, plače ni bilo. In v tem pa se moraš ukvarjati. In jaz mislim, da smo v politiki mi precej spustili ljudi, ki res niso imeli življenja dosti posla z ustvarjanjem nove vrednosti, ki pa na konc konca za socialno državo, če ni dela, če ni zaposlenih ljudi, ni socialne države. Ni kaj deliti in v tem delu se strinjam, da je velik problem nas, da premalj ljudi dela, da nimamo kaj deliti, potem rešujemo s previsokimi davki in podobno in se ujamemo v neko past, vendar pa te vrednote so, če se vrnem tudi nazaj, tudi vrednote, ki jih v stranki desne svilje zagovarjamo, pa mislim, da tisti, ki želijo dobro prihodnost, tudi postare se. No, ker zdaj se mi zdi, da smo dali dobre sodišče, se približamo za ključ, kot še eno vprašanje bi ne mogoče za usmerno tudi malo prihodnost. Menjali ste zelo pomembne stvari, zdi se mi, jaz nam imam tukaj časa se za eksplikacijo. Veliko je bilo za mojega tudi na ravni izobraževanja. Mi smo ujetniki določenih skem, ki so dokaj unikatne, se mi zdi tudi v evropskem prostoru, prav te levega pa desnega, recimo, pola politike, kako smo ga razumeli, se mi zdi, da tukaj nismo bili dovolj dobri, tudi na fakulteti nismo izobrazili ljudi, ki bi pač imeli malo širši pogled. Potem se mi ne bi pogovarjali o takih dilemah, jih nekako intuitivno čutimo. Zdi se mi seveda, da ko je omenjena ustava ali pa pravičnost, verjetno ni nečesa svetejšega od pravičnosti, tudi kipi pravičnosti so na raznih pomembnih zgradbah po svetu. In med demokracijo in pravičnostjo pa je ena napetost. Recimo filozof spet, Van Paris, ki je izumitelj UTD-ja, ki je zdaj nekako pošel verjetno malo vendarle iz agende ali pa ne, ne vem, se je veliko celo bilo doseženih na tej poti. Je nedavno pisal drugo knjigo, kjer zagovarja, pač, da je treba dajati prednost vedno pravičnosti. Se pravi, demokracija je niz nekih procedur. Vzemimo recimo volilno pravico mladih. Ne? Oni imajo vse pred sabo, celo življenje, ne smejo pa voliti. Se pravi, voli pa velika večina starejših živi. Jaz sem starejši, pa še kdo starejši od mene, ki pa jih manj zadeva prihodnost od mladih, ki pa ne smejo voliti, ne? Ko ne dopolnijo 18 let. In tukaj recimo on zagovarja tezo, da to ni seveda ni pravično, da demokracija tukaj mora biti pravzaprav prekršena v tem smislu, da je treba iti v neke ukrepe, ki bodo zagotovili mladim tem volilno pravico, tudi mlajšim, še posebej danes, ko so že opolnomočeni za marsikaj, vemo, pomagajo starejšim pri internetu, če si bi to banano rečem. Zdaj pa, če bolj resno vprašam, tudi malo zgledam prihodnost. Vsi ste pokazali, vse tak je moj občutek, da recimo, se gibljete tudi če prihajate z drugih, recimo časi so rekli političnih planetov, pa ni to res, ne, se gibljate proti nekemu središču. Spravo, verjetno je res tendenca vsake politike, da pokaže, da se giblje k nekemu centru,
ki bo omogočilo najboljšo ravnovesje med tistim, kar sem rekel, delo in kapital in pa naprej, socialne pravice in zaposljivost, verjetno tudi na levici ali pa kakor bolj, tudi trajnostni razvoj je neka agenda, ki utemeljuje neko novo vrsto ekonomije. Skratka, noben ni pravzaprav dovoljno za ukinitev teh odnosov, vendar je za neko preroditev. Ne? Tako da me zanima, kako vidite vi to napetost, recimo sestarska stranka na Bavarskem, te vaše skupine recimo se imenuje krščanska socialistična ali pa socialna stranka, se pravi, nekako to pri nas Sloveniji verjetno ne bi šlo, ne? S tem to bi že dalo v tisto smer, kjer bi že verjetno tvegali tudi identiteto. Ampak vendar je vse vrednote, ki smo jih posledaj razgrnili, pa dejansko kaže na to, da nekako vsi vemo, da demokracija pravzaprav je ne samo tisto, kar vidimo na površju, ampak je to niz nekih razmerij, kjer neka skrb recimo je, recimo meni so bili centri za socialno delo. To je samo prevedena beseda skrb v neko institucijo. Ne? Solidarnost je pravzaprav neko sočutje prevedeno v spet nov koncept politični. Ne? Ali pa poštenost, po mojem mnenju, osebna, mora prevesti v integriteto. In tukaj mislim, da zato verjetno se tako strinjamo, ker smo prišli do nekega jedra, v katera se vsi pravzaprav vijemo, vse da bodo potem različne rešitve. Me pa zanima, kako bi vi se drznali izvati to pravičnost v prihodnosti, a bi šli v neko direktno demokracijo, a bi šli v večjo vlogo mladih politiki, žensko politiki, a bi šli v reformo institucij. Kaj bi pravzaprav naredil drznega, eksperimentalnega, če tako rečem, da bi pravzaprav tudi za ceno tega, kar razumem po demokracijo, ki vemo, da je nepopolna, bolj služili idealom pravičnosti, ki pa se mi zdi, da so v nas zelo globoko in da so povezani z elementarnimi stvarmi, kot so tudi spoštovanje življenja, da ima človek pravico do hrane, do obleke, to so stvari, ki so zapisane v človekovih pravicah in tako naprej. Mislim, da tle smo dokaj pri samem jedru, ne, vprašanje. Lahko, ja, kakor ste nagovorjeni. Ja, že večkrat sem rekla, da v prihodnosti bo Nova Slovenija iskala zaveznike med tistimi, ki želijo delati odgovorno, pošteno, konstruktivno, dobronamirno in za naše skupno dobro. Ne glede na to, ali prihaja z leve ali z desne, ker ni že zagotovilo v tem, da si z leve ali desne, da delaš odgovorno in pošteno, ampak moraš to dokazati s svojimi dejanji. In kar se pa tiče mladih, v mladih je velik potencial. Sama to nenehno ugotavljam tudi pri vodenju stranke Nove Slovenije, krščanskih demokratov, kjer je prav mlada ekipa bila tista, ki mi je nekako pomagala v veliki meri tudi vrniti stranko nazaj v parlament. In mladi imajo ogromno potencijala in samo to je škoda, da v najbolj ustvarjalni dobi so brez zaposlitev. Zaradi tega ima, sem prepričana, država veliko škodo na različnih področjih, ker si ne morejo ustvariti družine, ker nimajo zaposlitve in tako naprej. Hkrati pa izgubljamo tisti potencial, ker obvladajo nove tehnologije, so na mnogih področjih bolj uspešni, od starejših, seveda pa, vedno pravim, medgeneracijsko sodelovanje je najboljše in najbolj uspešno. Še to bom rekla, da, ko ste govorili o volilni pravici pri mladih, sama ne vidim problema o tem, ali ima nekdo volilno pravico pri 18, ali pri 16, ali pri 15. Večji problem je v tem, ker mladi sploh ne gredo na volitve. Takrat, ko so stari 18 let, bi z velikim veseljem lahko šli in potem vsako leto na vsake volitve, pa žal ne gredo. Ker nam manjka tista osnovna vzgoja za demokracijo, tudi za, bom rekla, domoljubje, vsega tega je premalo, tako v našem šolskem sistemu, kot tudi na splošno v našem življenju. Da pravzaprav se mladi premalo zavedajo, kaj pomeni biti v politiki, kdo odloča o našem življenju in da pri tem sam soodločam s tem, da tudi se udeležujem volitev na tak ali drugačen način ali pa sodelujem v tem procesu. Potem bi pa še nekaj, torej zakaj je naša družba v takem stanju? Vsi vemo, da institucije pravne države pri nas ne delujejo, slabo delujejo. Vemo o sodnih zaostankih, vemo tudi, da pravzaprav niso usposobljene
za sedaj, ko je treba ugotavljati gospodarski kriminal, da naši tožilci, sodniki nimajo ustreznega znanja za to in tako naprej. Torej, institucije pravne države niso dovolj kvalitetno, hitro in učinkovito delovale. Zato nam grozi, da bo pretiravan. Pa v Sloveniji je šlo v zapor, ko se bo ugotovilo, kaj so ljudje počeli. Torej, smo prepozno začeli delovati na tem področju. In kar sem rekla na začetku, za me ni pogoj za sodelovanje levo ali desno, ampak da si nekdo res prizadeva in to tudi dokaže s svojim delom, da bo deloval pošteno, odgovorno in dobro nas vse. In tudi politiki bomo v družbi naredili boljši vtis, ko svojih ne bomo več zagovarjali. Če se pri nekom ugotovi, da je delal nekaj narobe, da je sum korupcije, klientelizma in tako naprej, takih primerov imamo kar nekaj med našimi vidnimi politiki, in ko stranka, v kateri se to pojavi, ne bo rekla, naj izstopi ali ga izključimo, ga ne podpiramo v tem dejanju, toliko časa ne bomo politiki dokazali, da resno mislimo, ko preganjamo korupcijo, klientelizem. Če zagovarjamo svoje, zaradi višjih ciljev, da vlada ne razpade ali, ne vem, zaradi česa, potem ne moremo narediti reda v naši državi. Kar se tiče mladih, ker mislim, da sredno vprašanje mladih in kako mladim na nek način dati vero jutri, da je zelo sterno to vprašanje. Zagotovo je javno šolstvo eno od teh vrednot, ki jih moramo negovati. Mislim pa, da se moramo v tem trenutku res vprašati, ali imamo postroje od vzgoje in varstva preko osnovne šole, srednje šole, do potem visokošolske izobrazbe pravilno urejene. Samo en podatek, da otrok v vrtcu stane nekje od 4 do 5 tisoč evrov na leto, to je iz te vlastne cene, tam 400-500 evrov ali pa celo, kaj rečemo, 4500 do 6000 evrov. Poznam pa, ne vem, na primeru fakultete za energetiko, katero smo tudi samo ustanovali na Krškem kot občina, je pa po tej glavarini prišlo tam nekje 2 do 3 tisoč evrov, odvisno od leta, za posposobitev inženirja energetike. In mislim, da imamo kar nekaj problemov. Problemi, po moje, so predvsem v tem, ko prihajamo iz osnovnega šolstva v srednje šolstvo. Jaz sem trdno prepričan, da imamo prevelik delež srednješolske populacije, ki je vpisana v gimnazije. Sam vem, ko smo bili gimnazijci, bil tisto odlično, ali pa na meji prav dobrega še tisto uspeh, ki je bil vstop v gimnazijo. Meni so otroci bili zdaj v gimnaziji in sem bil kar začuden, ko so mi razlagali osnovnošolci z dvojkami, trojkami v gimnaziji. Od tu naprej pride pa, zame pa največji paradoks v tem slovenskem šolskem sistemu, da letno v populaciji 20 tisoč ljudi imamo vpis 20 tisoč študentov. Razpisanih pa 25. Vemo pa vsi, da tam približno, ne vem, 6-7 tisoč imamo pa na leto diplomantov. In v te probleme, ali so to zdaj problemi študentov, ali so to problemi lažne sociale do 30. leta, ali so to problemi profesorjev, ki bi bili profesori, mislim, so to stvari, v katere je treba zagrist. In v tem delu usposobiti naše mlade za to, da bomo konkurenčni v grobem svetu, ki pač vlada v konkurenci delovnih mest, lahko doma, lahko tudi zunaj, in da tudi približno ujamemo profil, ki ga konec koncev tudi družba rabi. Vemo za ta nesorazmerja med vpisi, med družboslovnimi in pa osnovnimi vedami, in v tem delu jaz mislim, da posvečamo premalo pozornosti, in če bi tudi imeli manj vpisa, bi na konec koncev tudi kvalitetnejši študij izvajali. In pa predvsem, kar sem tudi opazil po svetu in ko spremljam, ta totalna odtojenost šolskega sistema od realnega življenja v gospodarstvu. Pridejo gradbeni inženirji za zelo, zelo malo izkušenj v ta prostor, ki nič. Poznamo v Franciji, ko je njegova diplomska naloga, je tako, da sta mentor, profesor in pa odgovoren človek iz podjetja, kjer mora projekt speljati koristen za tisto firmo.
In to mislim, da imamo v šolstvu kar precej za narediti, zato da bomo konec koncev lahko kvalitetne nastopili. Sicer pa se strinjam s tem, kar je bilo rečeno, kar se tiče vključevanja mladih v politiko. Mi imamo ključen problem, da je ta politična abstinenca med mladimi, najprej zaradi tistih razlogov, ker smo jih starejši že marsikje razočarali, tako veliko, da je velik disproporc v tem, kdo pravzaprav voli. Nek podatek iz ene javnomnenjske ankete, ki je bila upravljena za, ne vem, za bodoče parlamentarne volitve, upokojencev je v vzorcu 30%, anketa kaže, da bo 43% tisti, ki bo šli na evropske volitve iz vrst upokojencev. Pri mladih pa so ti procenti iz 13% neke populacije 5% tisti, ki bodo izkoristili to volilno pravico. In v tem delu jaz mislim, da imamo en velik problem in na konc koncu tudi to ugotavljajo tisti, ki delajo volilne programe in tisti, ki ocenjujejo, komu se je treba približati za volilnim programom, ker se pač ugotovi, kdo gre na volitve. In tu mislim, da so eno večjih problemov v tej naši družbi, sicer pa mislim, da je v politiki danes glede te podobe, ki smo jo javnost in pa politike ustvarili okoli politike, resnično kar problem nagovoriti mlade ljudi. Čeprav pa opažam v zadnjem času, da se je iz tistih časov, ko je bilo vsega dovolj, ko smo tudi vse druga pravila uravnavali v življenju, pa da bo še vedno vsega dovolj, pa zdaj pa stiska, tudi vedno več tistih kritičnih med mladimi, ki pa čutijo odgovornost in se vključujejo po zdaj. To jaz mislim, da je bilo potrebno spodbuditi in dati priložnost, zato smo odgovorni tudi tisti, ki smo Abrahama že prešli, da jih v naše vrste povabimo in da jim damo priložnost in da tudi delo. Jaz pa že, če se vračam, se z veseljem vračam na tisto župansko izkušnjo. Najboljši potez sem naredil tam v letih 2001, 2003, ko sem na mesto starejših izkušenih, ki jih pač nismo mogli dovolj plačati v javnih sistemu, javnih financ, dali priložnost večjim mladim in ti so mi pripravili vse projekte za kvalitetno javno in evropske razpise. Tako da jaz mislim, da čas gre hitro naprej in v tem delu je to, da mladi na veliko odhajajo ali pa tudi predvsem govorijo, to je pa tudi resnično eden večji problem. Ja, ker je tam čutijo, da kak ni pravično tisto, kar jim država nudi. Ne? Da nudi več drugim, manj pa, ne? To nekako vprašanje se nekako postavljamo. Če lahko sam, jaz, ko govoriš za mladimi, da mogoče razvijem to nit, ne? Med mladimi se danes, jaz sem z večjimi že zdaj govoril, ko se nastalo vpraša, kolej, se s tem dal obdavčitev, kako se sprejemajo odločitve parlamentu, meni pač ne kažejo, da je ta politika trajnostna. Da bomo kot srednja generacija, kot upokojenci, lahko živeli od tega, kam bomo te države imeli. In med mladimi, jaz bom reči, vedno več slišim teh glasov, oprostite, vi malo starejši na nas ste pozabili in odločitve ne peljejo k temu, da bo ta generacija imela perspektivo to. In na tej mislim se moramo resnično zamisliti in v pri ustvarjanju pogojev za to, da mladi razvija svoje talente te države in primere. Če sem prav razumel, Andrejne, vaše vprašanje je šlo na to, katere eksperimente... Recimo tudi to sem vprašal. Katere eksperimente bi vpeljalo v politiko? Ja. Ja, zdaj... Če ne bi bila desnica konzervativna, levica progresivna, ne, če to rezam, ampak recimo, ne. Najprej na vas to usmerim. Mislim, da je eden ključnih razlogov za stanje, v katerem smo, to, da smo družba brez vizije. Tako da največji eksperiment bi bila stranka, ki bi upala spet mogoče včasih govoriti o malo večjih stvarih, mogoče malo bolj abstraktnih, ne, govoriti o vizijah, kakšno družbo pravzaprav želimo. In če bi se ta dialog odprl in v tem smislu vaša okrogla miza zelo dobrodošla, mislim, da bi se tudi razlike verjetno med strankami začela zmanjševati oziroma polarizacija bi verjetno vse mačkan se umirila. No. Znane so tiste besede od dr. Drnovška, da ne potrebujemo vizij. Ne, ne potrebujemo jih toliko časa, dokler nam gre dobro. Ampak zdaj smo pa žrtev pravzaprav tega nevizionarstva. Ne. Tako da jaz mislim, da je treba zelo hitro odpreti dialog o tem, kakšno družbo želimo imeti čez 10-20 let, zato da bomo lahko ustvarjali politike, ki nas bodo k temu cilju vodile. Drugače pa kar zadeva nekih eksperimentov, ki jih mi mogoče predlagamo v politiko, je, ne vem, kar se tiče volilne zakonodaje,
bi bilo mogoče dobro razmisliti ali pa začeti dialog, odpreti razpravo o obvezni udeležbi na volitvah, recimo. Ne. Vem, da je absolutno zdaj v tem času, ko imajo politiki tako nizek ogled, seveda takšna ideja bi naletela na novo val demonstracij, telo lahko. Ne. Ampak vendarle, ne, mislim, s tem... Prašanje, če bi predlagal, če bi demonstracijo. S tem bi vsaj, mislim, da odprl to razpravo o odgovornosti državljanov za stanje, v katerem se pač nahajamo. Druga stvar, mislim, čeprav je utopično o tem govoriti, čeprav razumem, je zdaj edini konsens politikov v parlamentu, da se samo dvigne prag, ta prag za, na 5%. Vse ostale ideje o večjem vplivu državljanov in državljank na zastopanost oziroma na personalno sestavo državnega zbora, vse to je padlo v vodo, čeprav razumem zdaj te zadnje informacije. Se pravi, prav gotovo mislim, da bi ta sprememba bila nujna in bi potem ljudje, če bi imeli možnost večjega vpliva na to, kdo je tam noter, tako kot imajo možnost vplivati na to, kateri župan je v mestni ali občinski hiši, da bi verjetno tudi ljudje potem prevzeli malo več odgovornosti na volitvah. Vem, dobro, ljudska nezaupnica ne bi o teh idejah govoril, ustavila se je pravzaprav na predvrati parlamenta, možnost odpoklica poslanca, tako da bi ljudje morda bolj aktivno spremljali politiko, ne samo na 4 leta, ampak morda tudi znotraj mandata. Ne. Da ne bom prevelik. Uporabljajo besede eksperimentiranje. Jaz mislim, da smo mi eksperimentirali že preveč. Ne? In da, naši najhujši eksperimenti sodijo v smer, ne? Da pravzaprav delamo reforme iz ene strane, iz druge strane, na različnih področjih. Brez da bi v resnici predvideval, kakšne bodo posledice posameznih reform. Ne? Teh eksperimentov, bom rekel, smo videli že kar nekaj, nekateri se namoščuje v pozitivno, nekateri v negativno smer. Prej smo omenili izobraževalni sistemi. Ta bolonski študij je na nek način, zelo krivično bi bilo, če bi rekel, eksperiment, ampak nekaj stvar, katere posledice verjetno bomo čutili čez čas. Zdaj govorimo o številu diplomatov, številu magistrov, doktorov in po drugi strani možnosti realne zaposlitve, ampak seveda tudi o kvaliteti, govorim tudi o mednarodnem vidiku, ne, in umestitvi naših fakultet, ne, univerz v ta mednarodni prostor, in tukaj sigurno je potrebna razprava. Tudi sem prepričan razprava o širših, rekel, družbenih vprašanjih, ampak v tem trenutku se mi zdi bolj kot eksperimentiranje, bolj pomembno, da se saj za začetek vrnemo na neko normalno, neko državo, na neko začetno izhodiščno točko, kjer pravzaprav bomo omogočen, ne, zaposlitev, omogočen del, da pravzaprav, ne, govorimo seveda o mladih, kot o posebni kategoriji, pa ponoma se strinjamo, ampak imamo mi tudi gerontološki problem, ne, imamo vedno več starejše populacije, ne, kot jih ni, ne, kot da se z njimi, bom rekel, nihče ne ukvarja, pa so isto tako pomembni, če rečem, ne pozabi tudi na minulo delo, kakorkoli minujemo, da so svoje prispevek družbi in na nek način jih ne smemo nekako krv, ne, pustiti, ali pa nekako jih pozabati celotnega sistema. To je tudi en pomemben del, ampak če se vrnem za hip k mladim, ne, se mi zdi en, bom rekel, zelo pomemben del. Seveda, mlade bo treba prepričati, da ostane tukaj. Ne, govorim zdaj o begu možganov, begu mladih. Prej je bilo zelo dobro rečeno nekoliko, recimo, košta, ali pa koliko vlagamo v posameznika, da končajo, recimo, fakulteto. Zdaj, ko veste, no, se tudi jaz sem bil malček presenečen, ampak tako v športu, ne, imamo tudi v, bom rekel, te znanosti, tako imenovane headhunterje, ne, lovilce na glave talentov, ne, ki na določenih fakultetah že pridno spremljajo nadarjene študente od 3. letnika naprej, ne, in potem pravzaprav jih kupijo, zelo preprosto, ne, in jih odpeljejo za njih, za bagatelne osobe, za študente, za ogromna sredstva, krati, ne, podobi kader, ki je pravzaprav šolan bil tukaj, za katerega se je porabila, rekel, celotna zdravstvena šolska, vse tisto, kar spada v tako imenovan javni sektor. Ne? In seveda, ko govorimo o mladih in o njihovi perspektivi, se po mojem mnenju, da treba zadeval gledati, če tako rečem, holistično, celovito. Ne? Nimamo
v Sloveniji en podatek, ki ni razveseljiv. Populacija od 15 do, mislim, da 25 leta starosti, približno, mislim, da smo 72% te populacije je tako imenovanih prekernih delovcev. Mislim, da smo zelo nekje na vrhu teh evropskih lestvic, kar se tega tiče. In seveda, ker je to realnost. In ker seveda je ta tema dela za nedoločen čas, ne, tema, ki bo za mlade vedno manj realna, ne, je treba seveda tudi ostale sisteme temu prilagoditi. Zato govorim celovito. Tukaj govorim predvsem stanovanjska politika, tukaj govorim predvsem tudi bančna politika, če rečem financiranje, tukaj govorimo o zavodi za zaposlovanje, njihova aktivna politika za zaposlovanje, centri za socialno delo, govorim po celotnem tem segmentu, ki ga je treba gledati, rekel, celovito. Ne. In tukaj, ne, vedno karkoli odpremo skozi ta celovit pogled, vidimo, kje posod smo šibki, ne, kje pravzaprav ne manjka ta, če rečemo, ciljem usmerjena politika. Ne. In če rečemo, ta bančni sistem, recimo, ne, mi imamo več slabih bank, ne, nimamo samo ene, ne, te, ki je pravzaprav ustanovljena, kakorkoli že, ne, to se ne bom spuščal, ampak problem je, če že imamo svojo banko, ne, kateri imamo velik večinski delež, ne, zakaj potem tudi ne uporabimo? Ne uporabimo, če govorimo o mladih, pravzaprav za ta del, zakaj ne financiranje, pa spodbujanje tudi veliko potencijalnih delnih mest in programih za mlade, ki pravzaprav želijo ustvarjati tukaj z dobrimi poslovnimi idejami, pa ne najde posluha ali zaradi bančih ali pa birokratskih ovir in pravzaprav iščejo svoj prostor v tujinih, kjer jih seveda rade bolj spremljajo, samo da potem nosijo njihove zastave, ne več zastave barve Slovenije. Ne? In tukaj so stvari, ki jih seveda ne moramo gledati samo rekoločeno, ampak v celoti. Ne? Tukaj spet prijemo na tisto, kar se sliše te diskusije, to je pa ta pravičnost. Verjetno se mladim zdi pravično to, kar se tukaj dogaja. Tudi ta realokacija prihodkov, profita, ne, teh dobrin, ki nekako razvaja delo socialne razlike, vedno večje. Ne, to seveda si je treba priznati tudi ta sistem. Ne, moramo reči, da je najbolj idealen, ne, lahko, zato pa se strinja sem, da verjetno bo treba odpreti tudi to vprašanje, ne, kam naprej. In tisto, kar sem na začetku rekel, ne, seveda, treba si zastaviti cilj, treba si zastaviti strategijo, kam in tukaj pa je potrebno. Se mi zdi, to ni vprašanje samo levo, desno, mislim, da je to vprašanje celotne skupnosti, če želimo pravzaprav iz te države potegniti tisto, kar smo že nekoč, to pomeni pravzaprav, da se o teh ključnih vprašanjih, koliko se da, seveda preenotno, ker roko na srce, ne, sej, če pogledamo te temeljne civilizacijske vrednote, ki so zapisane v mnogih dokumentih, tudi v čez Svetem pismu ali pa v manifestih, ne, različnih, so zelo podobne. Temeljijo na neki potrebi sobivanja, ne, potrebi pravzaprav tistih temeljnih ali pa osnovnih civilizacijskih vrednot, ki jih ne gre teptati, ne, ampak se žal teptajo včasih tudi brez posledic, ne, če sem se dotaknil malo bančnega sistema, ne, vredno niti mladim, niti srednjim, niti starejšim se ne zdi pravično, ne, da pravzaprav bomo zdaj vsi plačevati bančne luknje, ki je nastala zaradi stvari, na katere sami nismo mogli vplivati. Ne? In kako bi bilo pravično, če se po drugi strani vprašamo tudi po odgovornosti. Ne? Ampak to nekako, ne, je nekako postavljeno v drugi plan. Ne? Vedno rečemo organi pregona. Ne? Vse, to je zelo abstrakten pojem. Tako kot pri tisti, ki so povzročili vse na to imene in prijimke, tako kot na drugi strani. Ne? In o tem se bomo tudi rekel, enkrat morali zelo odkrito pogovarjati, če govorimo o pravičnosti in če govorimo o tem občutku pravične porazdelitve bremena. In to je tisto, kar se mi zdi najbolj boli v tem trenutku. Ne? Da pravzaprav je breme padlo samo na nekatere, ne? Na tisto peščico pa ne, ne, oni so postali v nekem svojem, bom rekel, svetu. In to je problem, pa bom rekel, ne samo Slovenije, ne? To je problem Evrope. In če govorimo o viziji in strategiji, se nimamo samo mi problem te identitete in iskanja, ampak tudi EU. Ne? In zato sem prepričan, da bolj, ko se bodo bližale evropske volitve, da smo pri nas, govorimo zdaj o tej klimi, več bo evroskepticizma. Če zelo karikiran zadevo, lahko se bo zgodil, da bo se imel v parlamentu več tisti, ki so evroskeptiki, tisti, ki to niso, ne, kar bo dobro postavil pol v absurd celoten koncept. Ne, in tukaj na nek način se bo morala tudi Slovenija enkrat odločiti, bariko, kako naprej. Ne, torej, ali poleg Evrope, ne, obstaja še kakšen drug svet. Govorim pa drug svet, na področju znanosti, kulture, gospodarstva, delovnih mest, izmenjave. Tako da, na nek način sem pripričan, da se moramo tudi odpreti, tudi širše.
In tukaj no, je tudi, bom rekel, naša zaveza tudi do mladih in tudi do starejših, pravzaprav, da omogočimo, koliko se da vsak po svojih seveda najboljših močeh, kjer deluje neko platformo in na nek način večjo občutek pravičnosti, da potem jim zagotovimo tudi razlog, da verjamo in da ostanejo tle in da seveda s svojim delom prispevajo na konc koncu poleg sebe, seveda tudi za dobro vse. Delico, hvala. Počasno bomo začeli zaključiti. Zdaj bi najprej anekdotično opozoril na eno stvar, kaj je nas čaka, ko bomo stopili skozi vrata od te hiše. Namreč na levo stran bo takoj to mesto. Glede na to, da smo malo govorili levo, sredinsko, desno, je že odločitev, čez kje most bomo še lahko ne veste sklep te debate. Zdaj pa, jaz upam, da bo ta debata se nadaljevala tudi potem, ko bomo iz te hiše šli. In zato bi najprej prosil še goste, mogoče najprej kakšne od novinarjev, ki bi hotel to še komu drugom posredovati, ali pa kakšne druga od obiskovalcev, ki bi imel še kakšno misel ali kakšno vprašanje za naše goste. Mislim, da imamo še 10-15 minut, tako da... Koliko imamo dovolj časa, če imamo še voljo, drugače za novinarje, mogoče res najprej kakšna priložnost, ki se mogoče modi. Potem pa še za druge dni. Kako novinar ima vprašanje? Novinari so že vse postravili, da demokracija ki zanima. Kar bomo mi povedali, vi pa greste. Mislim, katastrofa. No, katastrofa. To, kar je zdaj doživljal, to je nemogoče. Novinari grejo, ko bo publika govorila. Ko ljudstvo govori, novinari grejo. Na svidenje. Dve ure. Točno to. Ja, točno to. Nimate odgovore na to. To je napačna predpostavka in to je čisto očetno, demontiral kamero. To je kruta realnost. To je kruta realnost. Ne, to ni treba predpostavljati, kaj je demontiral. Mene še vedno zanima, če je kako vprašanje najprej. Ja, tako je to, to je bilo protokolarno. A lahko? Protokolarno. Ja, to, to je protokol. A lahko? Daj se snima. Vse je sobno. Jaz sem samo prijazno vprašal in nisem... Ja, ne prijazno, da je bilo narejeno. Jaz bi prijazno diskutiral, lahko? Lahko? Gledajte, koliko mi date čas? Dajte 5 sekund, povedajte, prosim. Povedajte, koliko čas? Demokrati, dajte mu 5 sekund časa, prosim. Zato, ker sem vedno prekinjen, ste. Katastrofa. Ampak še prekinjen, koliko časa, bomo vedno poskušali. Dobar, niti tole zmorete. Ok, gledajte, tukaj sedijo etablirani predstavniki, dva, in dva bosta še prišla po nami. Ampak, no, hipotetično, ne, da nam te prežim šla. Gospod Šolta se... Niste tudi, niste videli, tudi vi napovedal kandidaturo za Evropske volitve. Jaz ne grem v Evropo. A ne greste? Ne, jaz sem... No, sem to, tako sam razumel, ko ste... Ja, ja, to že, to že. Jaz predlagam druge. Ne, bom pa raj doma. Tukaj ste etablirani predstavniki in vsi se sklicujete na ljudstvo. Pa na ustavo. Tretji šim ustave, dva se na ljudstvo. In kako? Kako pa to pravzaprav prakticirate? To je pa ključno vprašanje. Tudi za te, ki ste zdaj še niste v parlamentu, ampak predvsem pa te dva. Lejte, ko se je spreminjala ustava, referendumska ureditev, na ulici so ljudje bili, kričali, iz megafoni pozivali, ne spreminjate, mi imamo svoje predloge. Nihče. Nihče se niti ni ozrl. Mi smo bili sicer zelo malbe, tudi ostanje, ki moram zameriti, samo 17 je bilo, pa v tega polovico samo mimoidočih, ne, smo imeli predlog, lastni predlog spremembe ustave, ampak nihče ni poslušal. Ampak v parlamentu se pa sklicovali na nas, a veste, to je bila taka laž, jaz sem bil na balkon in me srce bolj, sem to slišal. In nekaj, da se sklicovati na ljudstvo pa na poštenost, veste. Tega je dost. Te igre, medijske igre, to je medijska igra, to sploh ni preko stvar nekih konceptov, nekega pristopa, ki bi kaj spremenil. Cilj je spremeniti tako, da se ne on spremenil. A veste, gospod Šoltes je rekel, verjamem. Jaz mu pa ne verjamem. Moj princip je pravica vedeti, nedolžnost verjeti. To smo mi poudarili. Sem rekel, vam ga odstopim, če ga za brezplačno uporabo. Ampak ne se jeti neko, kako bi rekel, ljudjem všečno ideologijo, ki pa nič ne pove, ki nič ne pove. Gledajte, tudi o računskem sodišču, ne bom debatiral, da je polemiziral, ki se ne strinjam s tem, kaj ste povedali. Ampak v Sloveniji so monopoli. Monopoli so problemi. Prvi monopol je politični monopol. Je parlament, ki je zaprl sam vase. 90 ljudi v Sloveniji odločajo v ustavi. 1 700 000 je pa brezpravnih, kar se tega tiče. To je kot prvo treba spremeniti.
Drugo, ukinili so referendume. Tretji, volilni sistem. Volilni sistem je, zdaj se delate kot noj v pesek, kot da so neki predlogi, kot pa tretjih predlogov pa ni. Ih ni nikjer. Pa so, samo ne smejo biti objavljeni. V tem je problem, da je tukaj pa še četrti monopol medijska nesvoboda. Ker ta tema ni zaželjena. Gospod Kučan je rekel, vse ne rabimo tega. Ne rabimo nekih sprememb. Butaloma zadošča. Proporcionalni sistem je tisti, ki je adekvatna slika družbe. A veste kaj, tako bipolarnega parlamenta, ki zdaj še nismo imeli, v proporcionalnem sistemu. Zamislite si na to. Mi naprej vemo, katera zadeva bo zglasovana, katera ne bo. Jaz sem bil zanič na odboru. Veste, sta dva govorila iz opozicije tako, ne, iz pozicije tako, da sem mislil, da sta iz opozicije. Ampak v hipu sta se onezavestila, sta, ko sta glasovala, sta pa popolnoma drugače. Sem rekel, kaj pa zdaj to? Mi ste pa še drugače. Ja, rekel, kaj pa moram? Tako je. Tako je. Vidite, to je strankarska mašina, ki povozi vse, vso pamet, vse razmisleke in tako funkcionirate. Žal mi je. Tudi prejšnja vlada je tako funkcionirala in so prišli in so bili izglasovani neustavni zakoni. In ta sistem je cokla razvoje. Mi imamo pametni parlament, ki ne bo podvržena neki disciplini. A veste, koalicijski pogodbi govorili ste o integriteti. To je zelo lepa beseda. Ampak jaz sem poslal prijavo na SDK, ne na SDK, na KPK. Na KPK. O kršenju integritete javnih in funkcionarjev. Tam je v 17. 18. 19. členu koalicijske pogodbe določeno, da poslanec za vsako glasovanje, ki bo na skrižju z, ali pa bo pogodu opozicije, konzultira vodja poslanske skupine, šefa stranke in ministra. A veste, kaj se to pravi? Ampak komisija, ki je specialist za integriteto, je to vrgla stran. Je to vrgla stran, zavrgla pobudo, kot da zadeva ne obstoja. Katastrofa. A veste? Gospod, se opravičujem, zdaj bom, jaz bom mogel zdaj to poglejte, privilegij, da bom pa, še bom, dal drugim ja, besedom. Ja, bom pa še nekaj. Volilni sistem. Volilni sistem. Mislim, da je bilo dovolj, kaj je volilni sistem? Drugo. Mogoče samo na hitro oblikujte. No, bom zaključil. Volilni sistem je selekcijski mehanizem. In zdaj je v slovenskem prostoru, kot da obstoja samo strankarska scena, ki bo določila to. Na to ne smemo pristati. Ampak problem pa je medijska prisotnost. Medijska prisotnost drugih predlogov, tudi gospod Tadel ve, da meni ne more objaviti nič. Oziroma upam, da mi Bog da. Upam, da bo. Upam, da bo, ampak veste kaj. Tako da je vse zamudil, da bojo vsi roki šli mimo, ne. Si kaj predstavljam. Zadeva je pa zdaj vroča, zdaj je vroča. Potem se pa spet tema zaprla. To je praksa naših medijev, a veste? Imamo konkretno vprašanje še zdaj za naše goste. Poglejte, a ne čutijo tega monopola svoje lastni, v lastnih vlogih? No, povejte. Mislim, da je vprašanje bilo postavljeno. Tako da mislim, da bi... Ja, če pa nisem razumel, pa se vse ne pomenimo. Tu, mislim, glede referenduma se absolutno strinjam s tem, kar ste rekel. Posebej na Korejsko smo ga sprejeli. Prišlo je do v bistvu omejitve moči ljudi. Jaz mislim, da najmanj, kar je, bi moral politiki vprašati potem ljudi, če so že posegali, kako temeljito v njihovo pravico. Ker zdaj bomo imeli referendum, kakšen referendum bomo zdaj? Arhivih. Prav imeli bomo referendume, ki bodo odpirali teme, ki so praktično, ne bom rekel, da so nepomembne. Ne, so pomembne teme, ampak tiste ključne stvari, ne morejo več pridati, ne morejo več pridati na parlament. Mislim, da je do spremembe referendumske zakonodaje prišlo tako, da je gospod Pahor nekaj obljubil v Evropi. Ne, in potem ta obljuba je po mojem itak prekoračitev pristojnosti enega predsednika, se pravi sprememba ustave se mora in se zgodi doma, ne nekje v tujini. Tako da, to je volilni sistem, na katerega ste pa tudi opozorili, pa tudi po mojem zelo problematičen. Ne? Praktično je nemogoče eni skupini državljanov pridati recimo na evropske volitve. Recimo, mi smo stranka, mi rabimo 1000 podpisov.
Vi, ne, če bi vi hoteli organizirati svoje, oni rabijo 3000 podpisov. Samo zaradi tega, ker je nas bilo 200 na ustanovnem kongresu, imamo zdaj 2000, ali koliko imate razlike, kar je seveda nepravično, če se mi med sabo primerjamo. Ne. Druga stvar pa je, ne bi pa čist, seveda tukaj se pa ne strinjam z vami, pa nikakor pa ne moramo oduzeti legitimnosti poslankam in poslancem, da odločajo. Tako da tukaj pa vendar no, še tudi oni zastopniki naše volje in pač to smo si izvolili konc koncem, tukaj moramo pa mi prevzeti odgovor. Ja, ček malo. Res je, to moram pa zdaj odgovoriti. Lejte, z spremembo referendumske zakonodaje... Mimo ljudstvo. Ne, ni res. Ljudstvo ima enako možnost. Povejte, kdaj smo imeli. Prej so lahko poslanci, z ne vem koliko podpisov, do 30, so lahko predlagali referendum. Ampak poslanci odločamo v parlamentu. Torej, mi smo svojo voljo že izpolnili. Razmerje moči je pač takšno, kakršno smo dobili glasove na volitva. Mi zastopamo 2 milijona ljudi, pa hočete to priznati ali pa ne. Tisti, ki pa niso šli na volitve, so pa sami krivi. Po drugi strani, volja ljudstva pa ostaja. Prej je tudi bilo, da morajo zbrati 40 tisoč podpisov in to ostaja. Torej, če je dovolj kritična masa, ki hoče referendum, bo do referenduma prišlo. Ne more pa se vsak izmišljati po svoje, kdo bo imel referendum, pa kdo bo o čem odločal. Pač imamo strankarski sistem, ki strankarsko demokracijo, ki je invalidna. Ja, kakršno smo naredili. In preko izbranih funkcionarjev pač imajo to pravico, da odločajo. To je določeno z našo ustavo, zakone in tako naprej. Ljudstvo pa še vedno ostaja možnost referenduma, mora pa zbrati 40 tisoč podpisov. Kar je bilo tudi prej, poslanci pa smo izgubili možnost, da mi predlagamo referendum. Možete pa priznati, da ste omejili referendum tudi na vsebinski ravni, ne samo na formalni. Absolutno se strinjam s tem, da je parlament izgubil to pravico, da predlaga referendum ali pa državni svet, ampak in strinjam se na nek način tudi s kvorumom, ker referenduma s 5% udeležbo ne bi smel imeti veljave, ampak omejili ste pravzaprav pravico ljudi, da odločajo o ključnih temah. Se pravi, vse, kar zadeva, čeprav razumemo te spremembe, nek finančni položaj, socialna država, vse to je zdaj prepovedano. Politika, ki je izgubila legitimnost, ne, si je pač zdaj, ker nima te legitimnosti, ker ne zna prepričati državljank in državljanov v svoj prav, si je pač omogočila s temi spremembami neko lagodno vladanje v nedogled. Ne. Tukaj je problem, ne toliko v tem, da ste, mislim, da noben ne oporeka temu, da ste poslancem odvzeli možnost glasovanja. Bolj je problem na vsebinski ravni. A lahko še repliciram? Lejte, tako kot doma otroci ne morejo o vseh vprašanjih odločati, kar rečejo starši. In mi smo otroci za vas. Ne, tako tudi državljani ne moremo odločati. Če bi mi sami odločali o davki... Zdaj vam je pa žal, da so kamero zgasili. Če mi sami odločamo o tem, koliko bomo pa plačevali davko, potem verjamem, da bi bili ti davki izredno, izredno nizki. To ne pomeni, da podpiram sedanjo politiko povišanje davko. Nikako ne, v Novi Sloveniji smo za nizke davke. Pa vendarle o vseh stvarih ne moramo odločati. Če se pa ne strinjamo s tem, poglejte, prišle bodo volitve, takšne ljudi zamenjamo. To je tisti demokratična možnost, ki jo imamo vsi državljani. Pa spremenimo ustavo. Spremenimo volilni sistem. Damo naslednje vprašanje. To smo ustavo, da bom jasen, pa vidim. Menim, da ste Antončič celi. Nisem videl niti enega od ustavnikov tistih hip v parlamentu, ko se je v 90. členu razpravljalo še v predvečerju. Bil je pa gospod Stres med drugim, bil sem tudi sam, pa še kdo. Tudi gospod. Mislim, da je gospa Ljubmila Novak najmanj primerna ta hip, da govori, kar govori. Jaz se zelo bojim, da vi ne verjamete v to, kar govorite. Prva stvar, ki ne drži in je v nasprotju zakona, je, da otroci ne morejo o vsem odločati. Ampak mi smo tudi na permisivni vzgoji pripeljali pri nas do stanja, ko lahko otroci skoraj o vsem odločajo. In če vi ne veste, da ne morete svojega otroka peljati na test za droge, če vam on pri 16 ne bo dal privoljenja, potem se dejte podučiti.
In tako tudi v državi vsak ne more vsega početi. Jaz bi vas popravil, pa bi rekel, če bomo popravili sistem, bomo potem primorani pol Slovenije zapreti. Jaz se bojim, da je boljša formulacija, da je ta trenutek treba vsaj 85% državljanom spustiti zapor v Sloveniji. Pa čeprav niso za rešetkami, ali pa nismo za rešetkami, to je večja težava. In tretja stvar, sklicevanje na ustavo in na zakone. Ustava in zakoni so okostenela tvorba iz preteklosti, na katero se ni moč sklicevati. In vprašanje za vse štiri, konkretno jasno, kdo od vas je do zdaj karkoli resnega naredil, da bi naš pravni sistem funkcioniral. Men ne zadošča, da slišim večkrat od vseh, da se sklicujete, da pravo zavira, da pravo ne reši, da pravo ne pomaga. Ampak vi ste tisti, ki ste legalno izvoljeni od ljudstva in imate to možnost, da ta red spremenite. Zakaj ga ne? Hvala lepa. Lahko jaz najprej repliciram, se opravičujem, kar hočem govoriti. Prvič, jaz se s permisivno vzgojo nikakor ne strinjam. Ker mislim, da otrokom treba postaviti meje. To sem prej tudi povedala. Mogoče sem izbrala ne ravno najboljši primer in otroke primerjala z državljani. Ampak včasih se nažalost državljani obnašamo kot otroci, ki bi radi čim manj dajali pa čim več prejemali. To pa vedno ne gre. V tem smislu sem mislila. Kar se pa tiče zakonodaje in ustave, ustava je naš najvišji akt. In kaj bo, če jo bomo kar prezrli? In mi smo jo pa v nekih točkah spremenili, ker smo menili, da je to dobro. In to konec koncev tudi potrjuje Evropa. In spremenili smo jo legitimno z dve tretjini glasov, tako kot mora biti. Ne, posebno na Korejsko. Z enim glasom proti. Ja, se mislim, da je še na vas. Še mi še odgovorila, zakaj ne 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 zakaj si malce razčistimo zadevo. Skratka, javne razprave ni bilo. Torej je bila samo javna predstavitev, ne. Torej sploh niso spoštovali niti lastne procedure. Na nobeno trditev, da se s tem izpodbija tudi vse ostale člene ustave, kajti 340 tisoč podpisov je treba zbrati, da se zakon izpodbija, da potem naj ne bi veljal, čeprav ne piše več eno leto, kar je pisalo predtem. Skratka, ko povsem neobvezno se ga izpodbija, 340 tisoč podpisov pa ne moš več zbrati nišče več. Zato nobenega referenduma tudi ne bo več pri nas. No, ampak govorimo o nečem drugem. Na nobeno tehtno postavljeno trditev ni bilo argumentirano kakorkoli drugače odgovorjeno, sploh ni bilo odgovorjeno. In na tistim zadnji sej med civilno družbo 3.4.2013, pred Vebrom, je bilo rečeno, da bo v roku enega meseca se organiziral še dejansko posvet in kasneje razprava. Čeprav nas je seveda Veber prizemljiv in rekel, da je lahko tudi po hitrem postopku skličejo poslanci to, kar se je kasneje tudi zgodilo. Ampak zanimivo je, da je RTV Slovenija izgubil posnetek pogovora za Vebrom. Čeprav so pa naredili magnetogram. In šele prek informacijske pooblaščenke sem dosegel, da so mi sploh na RTV odgovorili, ampak so odgovorili, da posnetka ne dajo. Čeprav vprašanje, da ga imajo, zgleda, da ga nimajo, ker se ni dal tako ene štiri druge teme, ki se na to nanašajo. Skratka, posnetka nimajo. Zakaj o tem govorim? Zato, ker je bilo tam in so bili tako gospod Štrukelj in ostali iz posedi in ostali iz sindikatov, kot je bilo tudi ene 12 iz civilnih družb in zainteresiranih posameznikov in na nasprotni strani se je ude dobesedno uklonil. Enostavno je rekel, jaz sem bil prepozen, ker sem hotel dati pomisleke in podobne stvari. In te stvari so bile na kameri. In ker so bile na kameri, jasni znaki, da nimajo protiargumentov tistega, kar je civilna družba zatrjevala, je posnetek seveda izginil. Torej, govorim silno črno-belo, samo še glede kontrole bi lahko nekaj rekel. Kontrola se ne vrši samo za časa volitev, ki so tako ali tako medijsko ponarejevane,
kar je bilo prej med vrsticami celo povedano, da pri nas mediji usmerjajo realnost, ampak je volitev je pogodba, pogodba oziroma izraz volje. In ta izraz volje se lahko tudi kadarkoli prekliče. In prav bi bilo, da se v našem sistemu to upelje. In če politične stranke niso nikjer upisane kot del našega političnega sistema, ki izvaja volitve oziroma ki volitve označi oziroma v temelju naredi, potem pomeni, da ne smejo one delati po svoji lastni presoji hierarhičnih volilnih list. Mi potrebujemo eno samo volilno listo, kar bi omogočilo, da so ljudje res voljeni, da so res volitve narejene, tako da volivci vplivajo ključno, vplivajo na izvoljivost, kar je tudi bilo 2007 dodano iz strani ustavnega sodišča, pa se glede tega sploh ni spremenil zakon o volitvah v državni zbor. Skratka, ne par teh stvari in hvala, da sem uspel vsaj povedati. Počas se naš čas zmeša. Če lahko to odgovori, bi bilo pošteno. Sej. Je hotel kdo od vas, mogoče še kje dodati na koncu, z izbor, mogoče da je še vprašanje, smo zdaj slišali. Potem je počas se zahvalili obiskovalcu, bi dva. Kar se tiče referendov, mislim, da je kolegica pojasla v tistem delu, da enostavno ključno sprejemba je šla dejansko v samo omejitev državnega sveta in poslancev. Sprememba, ki je presegla ta vsebinski prag, je sprememba okoli teh finančnih zakonov, smo reč, da pri nepremičninskem zakonu smo zagotovo pogrešali takšno zadevo, da bi lahko se volje ljudi, ki je bila tudi jasno izražena v nekih drugih postopkih, izrazila. Ko ste omenjali, da smo se sklicovali na ljudstvo, ta del smo opozarjali, da je gospod Veber obljubil, da bo ta predstavitev potem upravljena in da se izdušijo ostatva mnenje, to je dejansko v tem postopku manjkalo pri sprejemanju. Ja. Neustavno spreminjanje ustave. Prašimo ustavno. In se počeš ne sklicevati na ustavo, prosim. Na spremenjenje. Če imamo tako ustavo. Jaz mislim, da sem ker moramo na ustavo sklicevati. Nikako. Da jo imamo za to in da je to naš prvi akt, ki ga moramo spremenjati. Zdaj, kar se tiče samih stvari, kaj počnemo in s čim dokazujemo to, kar delamo in na kakšen način, kot ste postavili vprašanje, sodelujemo pri izboljšanju tega pravnega sistema. Ne? Zdaj, smo reči, da prvo, kar je in to se že prej spostavil, prvo je, kaj sam znotraj stranke narediš. Je znotraj tega ostroja v življenju, tako kot kaj naredi direktor v podjetju, je podobno tudi v teh zgodbah, kjer imamo zahtevno delo, vendar pa vsaj nekateri smo stopili na to pot kritičnega pogleda do znotraj stranke. Vedno nam tega dela nam nikoli zmanjkali, da ga bo treba narediti, vendar to so stvari, katere mislim, da treba praviti. Svežo, zdaj, danes smo, v tej dneh smo sprejemali nekatere zakone, ali pa če izhajam iz jeseni, ker zdaj dobivajo neki pilot okoli bančnih sistemov in pa teh sanacije bank. Zdaj, danes je bil ta novela zakona, s katerim bi ne bi ti podatki končno javni, kar smo nekateri že zahteva prej. Vse pri samem sprejemanju zakona o poroštvu za likvidacijo dveh bank, kakor tudi pri zakonu o javnih financah, ki so se spostavile pravne podlage za sanacijo bank. In v teh stvareh jaz mislim, da smo Sloveniji vsled tega, kako se upravlja z javnim premoženjem, kako se dela v bankah, ali podjetji, ali pa politiki, ključen inštrument, ki mislim, da bi lahko bil naše skupno vodilo, je spostaviti večjo transparentnost v odločanju in več javnih podatkov. Žal, drugače ne gre, kljub tega, da nekateri hitro prijejo tisto polje, da se neke skrivnosti postavljene sem tam, ne gre. In jaz mislim, da to, kar je bo danes tako izglasovano, ali pa je šlo v drugem branju skozi, da ne vem, da bodo v javnih podjetjih, ne vem, tudi podjetji državni lasti, z večinski državni lasti, zadeve transparentne, smislim, da enostavno moramo to iti. Ključno s tem, da bo javno, koliko, ne vem, Telekom sponsorira, kateri šport. Jaz da ne bodo napake, jaz mislim, da mi imamo tako vrhunske športnike, tudi zaradi tega, ker državno podjetje predvsem to financira, ja, drugi ne veliko, ampak ne bo to javno, ne bo transparentno. Bo pa v tisti transparentnosti treba tudi kakšne
pogodbe druge odkrivati. In to jaz mislim, da bo enostavno večja transparentnost, večja samokontrola bojo te, te inštrumenti. Drugo je pa zdaj spreminjanje tega zakonskega okvira, vendar jaz včasih se prav bojim, ko enostavno tako kot imamo tisto, vemo, da so, ne vem, kriminalci vedno korak pred policaji, bomo tudi zakonskimi okviri največ vedno korak zadaj, tako, ker ne bo te osnovne integritete in ne bomo spoštovali tistih zakonov, katerih imamo in da bojo tudi konec konca se procesirali proces v, v doglednem času in da ne bo, ne vem, s pomočjo, če hočete, drage odvetniške mašinerije, moč postopke več deset let in podobno. Ni to rešitev, gledajte, da ni bil odgovor, ampak bi pa v treh stavkih nekaj povedal. Beg možganov, zelo pomembna situacija v Sloveniji. Če vas policaj ustavi s kolesom, ker nimate luči sredi Ljubljane, oslarija na kvadrat, in vam oglobi za 150 evrov, in vi tega ne plačate, dobite izvršbo. Če po izvršbi ne plačate, lahko ste deležni tudi sankcije blokade TR-a. Če imate blokiran TR, poskušajte živeti naprej. In jaz se resno sprašujem, Slovenija vlaga v kadre, po drugi strani pa s takšnimi banalnostmi kadre podganja. In to ne samo mlade od 16 let naprej, celotno produktivno populacijo. In takšna represivna dejanja zavirajo celoten razvoj družbe. Ljudje se zaradi tega izseljujejo. Mladi seveda, ker imajo totalno negativno odnos države, starejši pa so blokirani in potem si nekdo drzne omeniti stavek, to je bil gospod Hribar Milič, jaz ga žal omenjam, čeprav ga ni tu, jaz bi mu zelo rad to oči povedal, da goji ničelno toleranco do dela na črno. Večjega vulgarnega sprednevedanja pri nas v zadnjem mesecu, to je Cvetka meseca, še nisem slišal. Hvala lepa. Še mogoče zadnji dve repliki, če želite, kam smo tu prišel, da smo ja. No, mislim, eno od očitkov prav gotovo je upravičen. No, prej smo se pogovarjali o tem, kako imamo apatične državljane, ki ne hodijo na volitve. Ampak mislim, da ta celoten parlament je pa vendar lahko storil kakšen korak k temu, da olajša recimo delo državljanov, ki hoče postati aktivni državljan, ali da se recimo ulaganje zakonskih pobud poenostavi, ali karkoli. No, se mi zdi, tukaj recimo je prišlo samo do omejitve referendumske pravice, recimo neke politike aktivnega državljana, mislim neke politike, ki bi spodbujala aktivno državljanstvo, pa ni, kljub temu, da je pač ena od ključnih zahtev ustaniškega gibanja pa bila neposredna demokracija. Določeni, to, kar ste omenili, te spremembe zakonske, povezane s transparentnostjo, so prav gotov gre v pravo smer. Ampak po drugi strani pa spet, ne, imamo pa slabo banko, kjer so si, jaz tim rečem, tovariški kapitalisti, to je ta tovariški kapitalizem, ki ga jaz izenačujem z neoliberalizmom, si pa lepo so si dogovorili ne, lepe plače, sklepajo pogodbe z podjetji, pa nihče nič ne ve o tem. Ne. Jaz upam, da ne naredimo enega koraka v pravo smer in hkrati naredimo nek nov korak, ki bo znova povzročil krivice kraja, če lahko tako rečem. Tako da upam, da delate, da boste res začeli iti v eno smer, no? ne pa v dve smeri. Ja, mogoče to, no, da pravzaprav povezano potem zdaj, mogoče tudi z volilno deležbo. Nekako je zelo pomembno za vsakega posameznika, da čuti, koliko lahko participira in na kakšen način v določeni skupnosti. In eden od takih inštrumentov je tudi volilna pravica. Je pa res, ne, da poleg volilne pravice lahko izražaš v svoje mnenje, svoje središče tudi na drugačen način. Imeli smo na nek način izraženo to možnost tudi skozi referendum, s katerim se lahko poseglo v veljavnost posameznih zakonov, saj za ustavitev izvajanja. In rekel, te spremembe gotov ne, rekel, v tej absolutni obliki niso pripomogli k temu, da bi rekli, da širimo neko participacijo ali pa možnost participacije v tem delu ali pa vplivanja, če čem, ljudstva na oblast. Po drugi strani pa seveda res, da imamo vsake 4 leta, praviloma, lahko tudi prej, ne, volitve in da seveda takrat ne, pa odvisno predvsem od ljudi,
komu seveda bodo dali večino, ker najlažje seveda dozume na nek način samo kritizirati, ne participirati takrat, ko se lahko, in seveda tudi ne navoliti in na ta način izražati protest, ne, na nek način to, če rečem tudi, ne bom rekel, nepokorščino, ne. Tisto, kar pa mogoče nas pa malo bolj lahko skrbi, zdaj pa govorimo o tem, teh rekel, zadnjih nekih namigih in dogodkih, je pa predvsem to, da mogoče se pa na nek način tudi, oziroma so prisotne pobude, s katerimi bi se ta participacija lahko še omejila. Ne? Govorimo tudi o teh pobudah za dvig volilnega prava. Ne? In zdaj, seveda, mi lahko to dvigujemo do nezavesti. V končni fazi, če smo zelo radikalni, potem pa preprosto v volilni zakon napišemo kar imena strana. Potem ne rabimo več, bom rekel, teh pravicama, potem določimo samo razmerja med njimi. Ne? Seveda, to se mora še seveda zmeniti, to na kakšen način. V tem delu seveda je, ne? To pa sem prepričan, tudi možna in tudi potrebna diskusija o volilnem sistemu kot del politične reforme. Ne? Ali je tak sistem, ki ga imamo proporcionalno ustrezen, ali je mogoče možno koketirati kombinaciji tega z nekim tudi večinskim, ne? Tega dvokrožnega. Skratka. Ja, no, skratka, to je seveda več metod tudi turi, od tem je, mojegu... Ne, sam tris. Zelo veliko, no, ni, če speljanke lahko mnogo in če pogledate države, po celem svetu boste videli, da imajo zelo veliko različenih, bom rekel, sistemov. In tukaj je... Ti ste za enotno listo povedali? Zelo vprašanje, no, predvsem da diskus... Če bi se državo bilo vstavljeno... Zato, da sem se, da se odpre diskusija tudi o tem, hoče pa reči o tem, ne, zakaj... Čakajte, sama da ne, eksperiment. Ne ustavljeni govore to. Proti ustavljeni govore. Ustava ne govori o strankah, dejte si jo predrago. Še spreti smo zdaj dobro, da si na to. Če otrčovate se pravnih, jaz nisem, ne bomo govoriti. Pa me ne prekinja, prosim. Mislim, da ena pomembnih stvari te je, da smo rekel, kako je nastrpnost, ne, eno sodelovanje in ena kognitivnost. Če tega nekako dosega, ne, in se mi zdi, da mogoče razmišljamo tudi v tem smislu, ne. Ne vedno proti, ampak tudi za. Se pravi, kaj lahko pa storimo ali pa prispevamo vsi, ne, temu, da naredimo korak naprej, ne. In jasno je, seveda problemov je mnogo več, kot je rešitev, ampak probajmo biti konstruktivno, konstruktivni in na posameznih področjih iskati rešitve, ne, in diskutirati o teh rešitvah in odpreti javne razprave. Preden se preizkusi. Kako jih povedeš, če nimaš medije, že može se zahvaliti, ker pa že... Vredno, so to druge oblike, jaz ne, če so medije, ne, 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 imaš... Ja ne, na ulici. Ja, no, ne vem, vse verjetno... Ja, ko me čakam, da bo džame, jedem šel na džame, bom začel svoje. Ja, prej bila omenjena CSU, Nemčija, Krščansko socialna unija na Bavarskem. Vemo, da je Bavarska ena od najbolj tehnološko razvitih držav in tam CSU dobiva okrog 50% na volitva. In ko sem jih jaz vprašala, povejte mi, kaj je bistvo, kaj je tisto, kar vleče pri vas, so mi rekli, Bavarc v irhastih hlačah v najsodobnejšem računalniku. Kaj to pomeni? Da spoštujemo, ohranjamo tisto tradicionalno, kar je vrednota že skozi daljše časovno obdobje, če hočete konzervativno, in pa dodaja tisto, kar je v svetu novega, kar se nenehno spreminja in moramo izboljševati. To pomeni kombinacija modernega, novega s tradicionalnim. In to mislim, da bi zato si morali prizadevati tudi v Sloveniji, ker imamo dobre stvari, ki jih moramo nadgraditi z novimi stvarmi, z novimi okoliščinami, z novim časom. In pa, da vsak v tej družbi ima svojo odgovornost. Jaz kot posameznica, državljanka, potem kot volivc, kot funkcionar, kot ne vem, neki drugi inštituciji, torej vsak ima svojo odgovornost in ta odgovornost naj bo zapisana tudi z imenom. In če bomo tukaj vsak naredili svojo nalogo, potem lahko spremenimo tudi Slovenijo na boljše. Ne bi samo stavil, če se stavil, ne bomo na Bogoviča, ne? Peti, kde se povedal, pa prosim, pet stavljeno. Ne, smem. Če smem. Poved. Ne, želim samo to reči, ne, izglasovano, ja,
zakonodaja gre v tej smeri dostop do informacij javnega značaja tudi za podjetja, ne, v katerih je država večinski lastnik. Ampak ta zakon seveda smo dobili 20 let prepozno. Zakaj? Ne? V isti sapi govorimo o privatizacijskem ciklusu. V isti sapi govorimo o tem, kaj vse, katera podjetja se bo znašla na listi tistih, ki jih bomo prodali. In če bomo tako dosledni, bom rekel, pri teh prodajah, Telekom in vsi ostali, potem ta zakon ne bo imel nobene države, ki ne bo več subjektov, za katere bi imel. Če ponudimo še drugim, da bomo zaključili besedo. Jaz bom rekel, da tako kot se koalicija obnaša, nijem kakšnega hudega straha, da ta zakon vsaj eno leto bo pol ne bi bil delujoč. Mislim se, da bo jaz zbelim, ki je velik. Pa še kaj druga, ne. V drugem delu pa, kar se tiče ravno tega, ko ste omenili pri Slavi banki, torek bomo sklicali sejo, nujna sejo odbora za javne finance in želimo te gospode povabiti. Meni je to nepojmljivo, da se nam zdaj na tak način rugajo, praktično nekomu daš skozi zakonodajni okvir pravico, da 5 milijard denarja dobesedno pokrijemo te dubioze, potem pa ga ne smeš več vprašati oziroma nimaš več pogleda, kaj dela s temi, no, s temi slavimi terjatvami, ki so razbremenjene, ali se nam res dogaja to, da tisti, ki so pripeljali podjetja do tam, da so v tako slavnem stanju, pa so zdaj samo še tretjino vredne, da bojo z nekim bypassom od nekot pripeljali denar, ki ga bo lastnina. Te zadeve enostavno prve, ki jih je treba dati na svetlo in še marsikaj tega je potrebno. Če pa kje kliče po temu, da je to treba narediti, je to in da torek imamo prav že sejo tega odbora, ki smo tudi predlog, je, da ta zakon naredimo izredno sejo, če smo v lanskem letu, ki smo nam z drugim branjega sprejeli od odstopa do informacij javnega značaja, da ga čim prej damo in jaz sem prepričan, da bo tak korektiv pogled javnosti v dokumente za marsikoga zelo, zelo velik korektiv, da bo se znal tudi bolj normalno obnašati. In to je del demokracije, ki je transparentno vse na pomeni za gledanje. Hvala vsem, mislim. Thank you.